Ta napaža predstava tudi smo bili odvrnjena v študiju računalništva, čeprav je bilo najboljše študenti na naši fakulteti za računalništvo in informatiko. Ta zasuk oziroma ta divergenca pouka računalništva ni bila začela samo v Sloveniji, ampak se je zgodila tudi v mnogih drugih državah. Kasneje bomo v predavanju profesora Stina Frtonja slišali angliško izkušnjo na to isto temo. Pisano vprašanje, ki je nekatero od nas že od začetka pouka računalništva zanimalo, je bilo tole, ali ima računalništvo, torej slutili smo, da ima neko večjo vrednost, vzgojno vrednost, nekaj podobnega, kot jo ima matematika. Kljub temu, da matematiki, da se učenci v šoli naučijo mnoge pojme iz matematike, ki jih potem nikoli v življenju ne bodo uporabiti direktno, ampak je to nekaj vrste vzgoja za učinkovit in abstraktni način razmišljanja. In mnogi od nas verjamemo, da je tudi algoritmično razmišljanje ima podobno vrednost, da vzgaja natančno abstraktno razmišljanje. Če dovolite, bi povedal prekončeno zgodbo iz predkršnjega tedna, ko sem na podkratski televiziji slišal v intervju z sekretarjem za izobraževanje. Novina, kaj je takrat tega sekretarja vprašala, to je mu poslalo problemsko temo s tem vprašanjem otroci, ki so zdaj v šolah došli v enako leta 2030. To, kar se je zdaj učilo v šolah, je takrat zastarilo. Kaj ste storili, da bodo v šole vendarle pripravile te otroke na novi svet umetne inteligence? Dobro se imamo s temi besedami. Sekretar je rekel vsekakor. Kasnega je vprašala novinarka tudi vprašanje, kako boste pa vse to konkretno izpeljali. Takrat je ta njegov odgovor je zvenil malo optimistično, rekel, ja, to bo pa zelo težek projekt, ker se zavedam stare resnice, da je lažje premakniti pokopališče kot pa učni program. Zdaj, jaz upam, da bodo zaključki današnjega posveta bolj konkretni, kot pa je bil ta sekretarjev odgovor. To bi bilo za začetek z moje strani. Posvet bo vodil profesor Brodnik, tako da bi prosil, Andrej. Hvala lepa. Še prav lep pozdrav v mojem imenu, najlepša hvala seveda najprej v prvi vrsti akademiji, Slovenske akademije znanosti in umetnosti, ki je prevzela skrb in odločen korak v kipelje, verjamem, našo slovensko, ne samo družbo, ampak tudi vsakega od naših otrok v boljšo in lepšo prihodnost. Ne na zadnje korak, ki ga je naredila, se je skazal v njeni sestrski organizaciji Royal Society v Veliki Britaniji za zelo učinkovitega, o katerem bomo tudi slišali potem kasneje v enem od osrednjih predstavitev današnjega pogovora. Da pa ne stvari ne bi preveč zavlačevali, naj še ostale pozdravim. Pozdrav seveda tudi gospe ministrici, ko bo prišla seveda. Najlepša hvala and very warm welcome to Professor Stephen Ferber, who accepted our invitation to come here to give an invited presentation on British experience or UK experience on introducing computing, not computer science, but computing into the school curriculum. Pozdrav seveda dekanu Fakultete za računalništvo in informatike Univerze v Ljubljani,
Ne smem pa nikakor še pozabiti tudi predstavnikov, recimo temu bolj političnega, no najprej gospodarskega mogoče življenja, kolega Igor Zorko, kot podpredsednik gospodarske zbornice in predsednik upravnega odbora Digitalna Slovenija, ima veliko vlogo pri tem in nas neprestano podpira. Nas pomeni društvo ACM Slovenija, ki organiziramo tekmovanje, izobraževanje in podobne stvari. In kar zadeva političnega sveta, dobrodošlica tudi kolegu gospodu magistru Domnu Božeglavu iz kabineta ministra za javno upravo in dobrodošlica tudi kolegici Lidiji, ki je pomočnica, to si musimo popisati, ministrice za strategijo in splošno izobraževanje, ministrice, to je Hrvaškega ministrstva za izobraževanje in znanost. Sicer pa pred mikrofon vabim kar najprej še naslednjega iz tega nabora, dobrodošlice, prosim Igor, hvala. Dobar dan, spoštovani. Evo, hvala Andrej. Pozdravljivi v imenu Združenja za informatiko in telekomunikacije pri Gospodarske zbornice Slovenije, Gospodarske zbornice Slovenije in pa Digitalne koalicije Slovenije. Izredno pomembno je, da se ukvarjamo s to temo in mi je zadovoljstvo, da lahko danes povem par besed pred vami. Nasplošno je naše največje bogatstvo je pravzaprav znanje. Znanje je edina stvar, kjer lahko sledimo pravzaprav tej spremembam. Brez znanja bomo imeli vsi probleme. In to ni tisto znanje, ki ga pravzaprav samo preberemo v knjigah ali pa rešimo v delovnih zvezkih, ampak pravzaprav želja po učenju in želja pravzaprav po dojemanju sveta, v katerem živimo. In če pogledamo še nekaj let nazaj, so pravzaprav vsak posameznik, vsak od nas je v svoji branži, ali je to bil slavist, ali je to bil učitelj, ali je bil to, ne vem, pek, je lahko s tem svojim znanjem pravzaprav izvajal svoj poklic ali pa svojo stvar čisto normalno v nekem okolju. Trenutno živimo v dobi digitalizacije in živimo skupaj s svojim telefonom, skupaj s svojim računalnikom, vsa delovna mesta so več ali manj digitalizirana in pravzaprav brez tega digitalnega znanja in razumevanja pravzaprav okolja, v katerem živimo, tudi en tak poklic, čisto enostaven ali pa kompleksen, ne more pravzaprav noben samostojno izvajati. Ljudje imajo problem, da se v glavnem ne znajdejo pravzaprav v tem svetu in to zaradi tega, ker v začetnem obdobju svojega življenja niso imeli določenih spodbud ali pa znanj, s katerimi bi lahko dopolnili svoje strokovne znanja in niso mogli pravzaprav tega stvari poosebljati in so se oddaljili od določenih digitalnih vsebin ali pa do določenih digitalnih znanj. V preteklosti smo reševali probleme, če pogledamo dolgoročno ali pa kratkoročno s fiziko, z matematiko, s strojništvom, z logiko in vsemi temi stvarmi. Trenutno pa pravzaprav svet povezuje skupaj koda, digitalna komunikacija, digitalne aparature, ki pravzaprav dopolnjujejo to naše vsakdanje življenje. Če hočemo naše otroke naučiti, kako bojo s temi stvarmi delovali, kako bojo reševali probleme in da so motivirani, ustvarjalni, da bojo ustvarjali nove stvari jutri in da bojo radi hodili v šole, radi srkali znanje in ne bojo pravzaprav samo gledali določenih stvari, ki jih zabavajo in moramo pravzaprav prikazati to okolje in ga morajo tudi začeti razumevati in morajo tudi razumeti, kako so lahko v tem ustvarjalni. Brez tega, da kreirajo kodo, brez tega, da kreirajo nove aplikacije, brez tega, da kreirajo nova okolja, v katerem lahko živijo, ne bojo mogli normalno delovati v naslednjem obdobju. In te spremembe v delovnih mestih so ena taka lušna floskula, ki pa ni čist resnična. Pravzaprav stvari se tudi v preteklosti stalno spreminjajo. So vse spreminjale. In edina stvar, ki je pravzaprav gnala ljudi naprej, je bilo razumevanje, kako pravzaprav lahko sam ustvariš neko boljšo stvar in kako si lahko pravzaprav v naslednjem obdobju bolj ustvarjalen. Če hočemo imeti te otroke zadovoljne, motivirane in predvsem inovativne, jim moramo zagotoviti pravzaprav prilagajanje tem spremembam. Zato mi pozdravljamo in pravzaprav tudi pričakujemo, da bojo to vrstna znanja in to vrstna izobraževanja od logike, informatike in programiranja del tega našega vseživljenjskega izobraževanja, ki se začne v vrtcu, v osnovni šoli, srednji šoli in naprej. Podjetja potrebujemo strokovnjake, ki znajo programirati. Znamo, in to so lahko strojniki, fiziki, matematiki, kdorkoli. Prav tako potrebujemo finančnike, ki bojo razumeli velike podatke, ki bojo razumeli pravzaprav, kaj se dogaja v okolici in bojo znali predvideti,
kaj se bo zgodilo v naslednjem trenutku, da nas ne bo potem pekla denarnica ali pa tako naprej, da bojo te stvari šle naprej. In pa po drugi strani potrebujemo programerje, ki imajo sociološka znanja, ki razumejo ljudi, ki bojo razumeli probleme ostalih industrije in ostalih okrog njih. Zato je nujno, da je logika programiranja informatika del obveznega programa osnovnih in srednjih šol. To je pravzaprav ena od osnovnih sklepov tudi digitalne koalicije, v kateri so vsi deležniki bili zastopani, to se pravi od vlade do civilne družbe, vladnih organizacij, gospodarstva, različnih gospodarskih zbornic, potem digitalnega glasnika, lokalnih skupnosti. To ni neka stvar, ki bi pravzaprav bila samo v svetu, ne vem, IT frikov. Ampak imajo ta problem recimo na občinah, ko ne najdejo človeka v svoji okolici, ki bi jim lahko pomagal sploh razumeti, kako se morajo prilagoditi naslednjemu koraku, ali pa recimo nekega nabavnika, ki ne zna kupiti digitalnega produkta in ne zna pravzaprav teh stvari pokombinirati med sabo. Gospodarstvo pričakuje, da se bo to zgodilo, ne da prosimo ali pa mislimo, da se mora to zgoditi, in je nujno, da je pravzaprav ta izobraževalni proces povezan z digitalnim in pravzaprav tudi splošno vsebinskim delom, ki se že zdaj izobražuje, ki mora biti še večji podarek na njemu, kljub temu, da je informatika pomembna. Predvsem se morajo pa procese spremeniti, da bo ta virtualna način podajanja vsebin in vsega del tega programa. Ker pomeni, ne govorimo samo o programiranju, ampak govorimo, da je digitalizacija in ta nov način izobraževanja, ali je to open education, ali pa kakorkoli temu rečemo, te stvari morajo biti povezane in del pravzaprav tega programa, ki ga pričakujemo v prihodnosti. Če se to ne bo zgodilo, se bo kreiral sporeden virtualen sistem izobraževanja, ki ga otroci že uporabljajo vsak dan. Jaz imam tudi otroke stare od 7 do 14 let, tako da oni se izobražujejo po svoje. Brez nadzora, brez razlage, kako se te stvari zgodijo, živijo pravzaprav od YouTube-a, interneta in ostalih stvari skupaj in sami poskušajo pravzaprav ustvarjati aplikacije, rešitve ali pa določene stvari, ki jih mi in jih mi ne usmerjamo. Nimamo mogoče dovolj znanja, sistem pravzaprav te stvari omejuje in imamo pravzaprav probleme, da bomo imeli po mojem usporeden sistem, na katerega ne bomo imeli nobenega vpliva. Pred dnevi je bil karierni sejem, na drugi strani ceste klele, v katerem je večina iskalcev zaposlitve tudi pri IT firmah, ker smo se med sabo pogovarjali, želeli pravzaprav delati v tej informacijski branži. Informacijska branža ni samo programiranje, je tudi analiza, razumevanje uporabnikov, podajanje osebin, razumevanje procesov in tako naprej. In večina od njih je rekla, da se želi učiti, ampak da šole niso omogočile pravzaprav normalnega pogleda ali pa prakse v obdobju, ko so to imeli še možnost dojemati na normalen način. In zdaj ne morejo biti več ustvarjalni, ker pomeni so blokirani v družbi, so blokirani pravzaprav v procesu zaposlovanja na digitalnih delovnih mestih in ne morejo pravzaprav normalno prispevati, kot bi radi. Govorimo o knjižničarjih, profesorjih in podobno. Si pa vsi želijo delati v tej branži. To je najbolj zanimivo. To se pravi želijo iti naprej in tudi ni moramo pravzaprav omogočati, da se bo to zgodilo. Če pogledamo evropske države, tudi sosednje nekatere, so pravzaprav to programiranje, informatiko že uvedli kot obvezni program v svoje okolja in prvi rezultati se tudi pri nas vidijo, ko hodijo firme, ko hodijo ljudje ali pa študenti v naše okolje in nam pravzaprav kažejo določene reference svojih okolij. Otroci so motivirani, to moramo priznati, oni njih ne skrbijo nova delovna mesta, mi smo problem. To se pravi, mi smo tisti, ki se nočemo spremeniti, mi pravimo, da je tako napisano v zakonu, mi pravimo, da je tako pravzaprav bilo včeraj in mislimo, da mora biti tako že jutri, bojimo se sprememb in zato pravzaprav moramo biti mi tisti pogumni, ki bomo priznali otrokom, da imamo to možnost in da morajo pravzaprav to možnost izkoristiti ali pa da moramo to možnost izkoristiti, da jim omogočimo boljše življenje. Tako da, kar se tiče zbornic vseh, bomo podprli to z največjo možno mero, tako finančno kot vplivno, če se bo to dal. In mislimo, da je to ni vprašanje, ali bo ali ne bo, ampak kdaj bo. Tako da hvala v mojem imenu in upam, da lahko skupaj naredimo en velik korak naprej. Hvala. Hvala lepa. Dobil sem obvestilo, da je ministrica na poti, zato bi mogoče malo zamenjali vrstni red, pa bi na govoru povabil kolega Domna Božeglava iz ministrstva za javno, iz kabineta ministra za javno upravo. Prosim. Spoštovane kolegice, spoštovani kolegi, gospe in gospodje,
Zdaj da sem mečkan v zadregi, ker vse te ključne stvari ste že sogovorniki pred mano povedali, ste na te ključne stvari že upozorili. Jaz, ko razmišljam o digitalizaciji, se ponavad najraj spomnim na traktore. Recimo še nekega pol stoletja nazaj, če pomislimo, so kmetje zemljo urali za konji, za volovi, za plugi. Dejstvo pa je, da danes že vsi pričakujemo, da bo v roku parih let zemljo urali povezani avtonomni traktori, ki bojo praktično vse delo, ki je pred nami, naredili na mesto nas. Dejstvo je, da digitalizacija praktično posega vse pore našega življenja in tukaj ni važen, koliko smo stari, kje smo zaposleni ali pa kakšna je naša vloga v tej družbi. Zaradi tega je tudi potrebno to vprašanje digitalne kompetentnosti nasloviti pravočasno. Upozoril bi tukaj na eno izjemno pomembno zadevo. Če pogledamo rezultate PISA, se moramo zavedati, da je slovenski šolski sistem dober, ampak si moramo tukaj kljub temu eno še bolj pomembno vprašanje zastaviti. A je dobro za nas res dovolj dobro v teh časih, ki so pred nami? V letu 2017 je Slovenija v okviru Evropske unije najhitreje rastoča država na digitalnem področju. Da pa bomo mi tej rasti lahko sledili, da bomo lahko držali tempo, pa potrebujemo ljudi. Digitalno kompetentni ljudje bojo temelj tudi te nadaljne rasti. Zdaj, če se povežem z kolegom Igorjem, je rekel, ni vprašanje če, ampak je vprašanje kdaj. Jaz bi rekel, zdaj je super priložnost tudi, da odgovorimo na ključno vprašanje kako. Na tem mestu bi se rad res iskreno zahvalil vsem kolegom, ki ste sodelovali pri organizaciji tega leposeta. Rad bi se zahvalil kolegom z Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, ministrci, ki ste dali tudi podporo skupini RINOS. Skupina RINOS je tista ključna skupina, ki je našla oziroma pripravila odgovor na vprašanje kako. Z moje strani vam želim uspešen posvet. Najlepša hvala. Najlepša hvala, nekaj več o skupini RINOS in njenih nalogah malce kasneje. Bi pa sedaj, če lahko, povabil kar gospod ministrico, ki se nam je pridružila za nekaj, upajmo, zelo spodbudnih besed. Prosim. En prijazen pozdrav v to sicer bolj snežno jutro. Jaz bi najprej rada pozdravila vse vas, ki verjamete v to, da je seveda potrebno na področju računalništva in informatike storiti vedno in znova še kaj. Kaj ti tehnologija, izjemen razvoj, ne le tehnološkega dela, ampak tudi veščin in kompetenc, ki iz tega izvirajo, je seveda nekaj, kar nas izziva vsakogar od nas vsak dan. Če pa se ozremo še na naše najmlajše, pa vemo, da pravzaprav prihajajo nove generacije, ki znajo s tem že kar, lahko rečemo, od prvih dneh živeti zelo simbiozno skupaj z vsemi koraki razvoja. Zato me zelo veseli, da smo se lahko tudi na Slovenski akademiji znanosti in umetnosti te teme dotaknili in hvala res pobudnikom in vsem našim deležnikom, da odprto, odkrito in seveda tudi z predvsem razmislekom, tudi kritičnim, kaj in kje storiti še kaj, da bomo tekli ob bok svetu ali celo pred njim. Prav zato, da bomo opolnomočili ne le vse tiste, ki prihajajo, ker ti tisti so morda celo bolj opolnomočeni kot vsi mi, ampak predvsem znali ta znanja uravnotežiti tudi v različnih starostnih skupinah, medgeneracijsko in seveda z razmislekom, kje vsa ta znanja lahko pridajo v res konkurenčen in sicer razvojni naboj. Zakaj naslavljam prvi del mojega nagovora prav takole?
Po raziskavi PIAK smo namreč Slovenci, predvsem od 45. leta starosti, precej pod povprečjem v tehnoloških kompetencah v primerjavi z drugimi evropskimi in nekaterimi svetovnimi narodi. Zakaj je temu tako, verjetno moramo vsi skupaj razmisliti tudi na področju izobraževanja odraslih, mi skupaj tako z našim andragoškim centrom kot našim uradom za izobraževanje, kot številnimi evropskimi projekti, poganjamo tudi razvoj teh vrst kompetenc. A vendar tisto, kar nas vse skupaj čaka, je vse življenjsko učenje in če je kje zdaj na novo potrebno, je pravzaprav prav najbolj na tem področju. Ne moremo se mu izogniti, je globalni izziv vsem nam in predvsem je izziv, kako potem premostiti ta znanja, vedenja, tudi veščine od pravzaprav prvega leta starosti do 100+, da rečem tako. Zakaj? Ker se vse to na koncu povezuje z enim temeljnim znanjem in vedenjem, to je našo osnovno bralno pismenostjo. Morda boste rekli, no, kaj pa navidezno, ne, ima tukaj le kakšno povezavo, še kako jo ima. Kajti, če bomo znali mi dobro utemeliti bralno pismenost in govorimo o vsej razsežnosti bralne pismenosti, spet od prvega leta starosti naprej, potem bomo znali tudi te dodatne, še kako operativno potrebne kompetence za vso funkcionalno pismenost in seveda tudi funkcionalno vpetost vsakega posameznika v vsak trenutek, vsako sekundo, še kako spodbuditi v pravi razvoj. Zato tudi vedno povezljivo gledamo na celotno sliko tudi kompetenc, ki jih moramo vzgajati, razvijati in dopolnjevati na področju računalništva in informatike. Ko sem stopila v prostor, sem slišala RINOS. RINOS deluje, RINOS je skupina, ki seveda povezuje številne deležnike, ne le v šolski vertikali, ampak seveda tudi širše. In seveda moram dotakniti tudi področja, ki smo ga res zdaj pa svetovno umestili v prostor, to pa je prosto dostopni učni viri in seveda naša odprta Slovenija na tem področju, kjer smo dosegali izjemen preboj prav za pomočjo UNESCO in kjer smo tudi že del agende razvoja izobraževalnega področja v UNESCO in Slovenija je postala ena zelo pomembna stična točka na zemljevidu sveta tudi na tem delu. Torej, na eni strani tisto bazično znanje, bazične kompetence, ki nas vse opolnomočijo za življenje in na drugi strani že vrhunska znanja, slovenska vrhunska znanja, ki znamo prevesti tudi na zemljevid sveta. Vse to je danes razpon, ki ga Slovenija ima, seveda znotraj tega pa iskanje pravih, pedagoških, didaktičnih in seveda tudi časih čisto človeških pristopov, kako koga spodbuditi, da priuči, nauči in seveda tudi zna prenašati znanja, ki jih je že pridobil. Zato tudi na ministrstvu spodbujamo medgeneracijsko sodelovanje, poudarjam kot tretje pomembno področje, zakaj, kajti mladi starejšim in starejšim mladim zmoremo premakniti veliko. In prav na tem področju se je izkazalo, da se je krepitev določenih kompetenc umestila na najboljši možen način prav v uporabnost in kakovost življenja. In če moramo kako obrniti to našo skupno prepričanost, je seveda v to, da je prav zaradi znanja in kompetenc na področju, ki ga danes obravnavamo, lahko življenje kakovostnejše. Moramo pa hkrati skrbeti tudi za to, da bo dovolj varno tudi na tem področju. Safe.si in podobni koncepti, ki jih spodbujamo tudi skupaj z drugimi deležniki, so namreč nekaj, kar pa tudi je del področja računalništva in informatike in vsakodnevnega sobivanja z njim v najbolj globalnih možnih komunikacijskih dimenzijah, kjer pa moramo drug drugega opozarjati in ozaveščati tudi o tem, da tehnologija lahko prinaša tudi vrsto nevarnosti, celo neposredno do človeka posameznika. In tudi na tem področju prav, da odpiramo in odstiramo izzive, s katerimi se pogosto soočamo tudi v Sloveniji. Zato sodelujemo tudi s številnimi organizacijami, od policije do seveda vseh kibernetskih strokovnjakov in še koga. In prav je, da smo tukaj odkriti drug do drugega in da si povemo tudi, zakaj te kompetence potrebno usmerjati tudi tako, da jih varno uporabljamo za vsakogar od nas.
Jaz bi se iskreno rada zahvalila, vem, da tukaj prepričujemo prepričane, da moramo še kaj storiti, seveda pa vsi skupaj za to, da tako v šolski vertikali, kot seveda na drugih področjih, torej čisto osnovnega, hkrati, kot temu rečemo, funkcionalnega življenja, znamo in zmoremo v Slovenijo umestiti tisti nivo znanj, ki bodo seveda olajšale marsikateremu posamezniku tako rekoč vsak dan. Hvala vsem in jaz res želim eno uspešno in zanimivo delo, kaj ti tukaj ste deležniki, ki še kako se ustvarjate to področje. Jaz se bom pa morala žal upravičiti, kaj ti čaka me eno drugo, tudi zelo zanimivo področje, to je naš sindikat. Tako da vzgoj in izobraževanje namreč bo zdaj vse bolj seveda v ospredju tudi iz razloga prepoznavanja vrednotenja in vrednosti tega področja in prav je tako. Hvala. Torej nadaljujemo s programom, še zadnji vrste nagovorov in sicer nekako bi želel predstaviti, kaj vse se bomo danes, o čem se bomo vse pogovarjali in tudi na način osnove, kako, kaj nekako razumemo oziroma pričakujemo, da se bo ne moralo zgoditi, če želimo našim otrokom, kar se da dobro ali pa spodobno življenje v prihodnje. Zdaj, najprej o skupini RINOS. Skupina RINOS je dejansko ustanovljena na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport. In sicer v skupini so deležniki stroke računalništva in informatike, deležniki stroke pedagoških, edukacijskih ved, didaktike in deležniki iz gospodarstva ter seveda iz politike. Kar zadeva toliko o skupini RINOS, v kateri se toliko, ste že dvakrat je bila omenjena, dodam, a kaj RINOS pomeni? RINOS pride iz treh besed, oziroma to pomeni računalništvo in informatika v osnovni in v srednji šoli. Namreč skupina se ukvarja z njena naloga je, ministrica je dala nalogo, da pripravi analizo in izhodišča, kako uvajati računalništvo in informatiko v srednje in osnovne šole in vrtce. Sicer pa o tem več skozi današnji dan. Nekateri ali pa kar nekaj govorcev danes prihaja prav iz te skupine in bodo dejansko tudi predstavili svoje delo oziroma naše delo, ki je bilo upravljeno. Pa začnimo tule. To piše se konec 18. stoletja, leta 1703, če se ne motim, je bil patentiran prvi parni stroj. Tja leta 1781 je James Watt pridobil patent za svoj parni stroj, ki je dejansko pomenil industrijsko revolucijo. Kaj ima to veze z računalništvom in informatiko? Ima zelo veliko povezave. Namreč to je bilo neko novo orodje, ki se je v tistem trenutku pojavilo in je bistveno vplivalo na razvoj sveta. Hkrati se na naših krajih dogaja tole. Kje? Naši kraji so dejansko tukaj le noter so in so del Avstro-Ogrskega Habsburške monarhije. Zavedati se pa moramo, da se je industrijska revolucija začela tukaj gor. Koncem 18. stoletja, prva polica 19. stoletja, industrijska revolucija počasi pronica tudi v naše kraje in zgodilo se je, kaj se je zgodilo? Zgodilo se je, da je v tem delu, če se pogovarjamo o naših krajih, na avstrijskem delu, kar naenkrat v prvi polici 19. stoletja industrijska revolucija naredila odločne korake naprej. Zakaj? Posebej je zanimivo, da vzhodni del monarhije je bil slabše podprt kot zahodni del. Namreč zavedati se moramo, da v tistem trenutku je bila monarhija še zmeraj sestavljena iz dveh delov, avstrijskega in madžarskega, in krona, ki je bila v Dunaju, je sprejemala zakonodajo za zahodni del. In v tem zahodnem delu je leta 1795
75 Marija Terezija upeljala eno ključno reformo in ta reforma je bila, da je treba vse otroke od 6. do 12. leta spraviti v šole. Rezultat tega je bilo, seveda, da je bilo znanje, ki je bilo prisotno v družbi, omogočilo razvoj industrijske revolucije spet v našem zahodnem delu monarhije. Namreč zakon je veljal samo za avstrijski del in ne za celo monarhijo. Ker tja se je tam nekje v 1860 nekaj takega se je potem preoblikovala. Se zdaj iz tega kaj naučiti, namreč govorimo o tem, da zgodovina je učiteljica za življenje. No, vsekakor se da naučiti predvsem to, da karkoli počnemo, ne počnemo za danes, ampak počnemo za na dolgi rok. In o tem, o čemer se danes pogovarjamo, se pogovarjamo na dolgi rok. In ta rok se je že davno začel, podobno kot se je parni stroj leta 1781 začel, sicer se je zgodovina izobraževanja začela 6 let prej, ampak na dolgi rok je šele potem, čez 50 let kasneje, prišlo do rezultata. Rezultat je bil tem, da smo mi sodili naše dežele v razvitejši del monarhije, kjer se je tudi industrijska revolucija bolje razvijala. Več o tem boste potem bomo slišali še tudi kasneje. Današnji posvet smo nekako poskušali organizirati v 3 sklope ali pa 4 sklope, če želite temu tako reči. Prvega smo že prehodili, to so nagovori, kjer se najlepše zahvaljujem sem deležnikom, ki so nas pozdravili in nagovorili v našem delu. Potem prije prvi del, kjer bomo se pospraševali o kakšna je pravzaprav problematika, o kateri se pogovarjamo. Po eni strani bomo pogledali, kakšno je, kako so se te problematike lotili na otoku, kjer bo naš gost imel besedo, potem pa bomo si pogledali, kakšno je stanje v Sloveniji. Drugi del, drugi sklop je namenjen dejansko potrebah po tem znanju. V ta sklop so nekako uvrščena 3 poglavja. Prva poglavja je na nek način poglavje splošnega metakognitivnega razvoja otrok za prihodnost in za njihovo življenje. Sledi neka bolj podrobna analiza, kaj je pravzaprav dejansko in kje je gospodarstvo. Namreč zavedati se moramo, če ti gospodarstvo ne bomo ohranili, pri nas bo šlo. Gospodarstvo je relativno tekoča zadeva, ki dokaj hitro odteče in odteklo bo tja, kjer bo znanje. To nas je že na to upozoril kolega Igor. In v zadnjem delu si bomo pogledali, kakšno je stanje pri izobraževanju računalništva in informatike v Evropi in širše v svetu. Sledil bo odmor za kavo oziroma za kakšno besedo med nami in v drugem delu pridejo pa trenutno stanje v Sloveniji oziroma kaj se in kako se dogaja, ne bi bral po vrsti, ampak dejansko je stanje, ki ga, kot ga vidi ministrstvo, kot ga vidi šolski sistem, kot ga vidi, kot se ga vidi iz zornega kota nevladnih organizacij. Mogoče še 2-3 prosojnice o tem, o čem se pravzaprav pogovarjamo. Namreč beseda računalništvo, informatika, računalništvo, informatika, vse 3 besede se, ali pa vse 3 izrazi se pomešano pojavljajo. Dejansko gre za eno nesrečno situacijo v slovenskem govornem svetu, ki datira izpred leta 1990, ko se je govorilo o računalništvu informatiki, da se sestoji iz 3 delov. Strojne opreme, programske opreme in informatike. To že dolgo ni več res, ne? Ampak se govori o računalništvu in informatiki kot o enoviti strukturi, ki, če jo že delimo, jo lahko delimo na teh 5 področij, ki so omenjena tukaj. Če pogledamo drugje, kako drugi narodi poimenujejo to področje, imamo dejansko 2 osnovni različici. Ena se nanaša na, recimo temu, na stroko, se pravi computer kot science, ali pa v data vetenskap, to je po v skandinavskih jezikih, vetenskap je znanost za vse tiste, ki ne razumemo tako dobro, in data logi prije pa iz logija, je ravno tako iz istega razloga. Medtem ko v kontinentalnem delu imamo pa tele izraze, tako da, če nekdo reče danes informatika, če nekdo reče nekje nekoč informatika, to pomeni isto kot računalništvo, pomeni isto kot računalništvo in informatika. Toliko se moramo zavedati. Zdaj,
kam se sodi ta računalništvo informatika? Spet ena zadrega, zgodovinsko gledano, v Sloveniji se računalništvo in informatika pričelo kot študij na bivši fakulteti za elektrotehniko, ki se je potem nekako razdelila na dve fakulteti, ena je za elektrotehniko in seveda druga za računalništvo in informatiko v Ljubljani, sestrska fakulteta v Mariboru, tukaj imamo tudi prodekana z fakultete za elektrotehniko, računalništvo in informatiko, je ostala pa še v enem kosu. Kakorkoli že gledamo, cela stvar izvira iz področja tehnike, saj v slovenskem prostoru. V svetovnih razmerah se ta zadeva ni nujno, da začne na tehničnem področju, začne se lahko tudi na matematičnem področju oziroma v naravoslovnem področju in mogoče še najbolj glasen odraz te dvojnosti področja je to, da v STEM-u, kar je za angleška kratica za science in technology, engineering, mathematics je informatika ali računalništvo, informatika na nek način prevzeta v vseh teh vsebinah. Vendar, hkrati obstaja tudi evropska soznačenka od STEM-a in sicer je to MINT, izvira sicer iz nemščine, kjer ima te štiri izraze in ta I noter pomeni dejansko informatika. Informatika je pa tista informatika, v kateri smo se pogovarjali ravno kar prej. Torej, računalništvo informatika, tudi kot bomo slišali potem kasneje v predstavitvah, dejansko sodi in posega na obe področji, na področje tako naravoslovja matematike, kot na področje informatike. Ne nazadnje, tega se moramo zavedati, ko se bo oblikovali in se zavedajo ljudje, ko oblikujejo kurikulum oziroma učne načrte za izobraževanje računalništva informatike od vrtca pa do konca srednje šole in ne nazadnje tudi na univerzah. Naslednje vprašanje je, kaj učiti? Ne? Kaj pravzaprav učiti? No, zdaj, če bi recimo kakšni starejši sestri pogledali kemiji, ne? Pri kemiji verjetno, da bi nekdo rekel, da bomo pri kemiji učili, kako se uporablja pralni prašek, nas bi vsi debelo gledali. Ne? Ampak zavedajmo se, da na nek način tudi ministrica je nekako povedala implicitno, da v slovenskem prostoru je pa to, da se učimo, kako se uporablja računalnik, tisto, kar naj bi bila informatika ali pa računalništvo informatika, kar je povsem zgrešeno. O tem se bomo tudi danes pogovarjali. Torej, zavedati se moramo, da je zadeva takšna, da se ne pogovarjamo o stroki, ne, o spretnostih, ne samo o spretnostih, ampak se pogovarjamo o temeljnih znanjih, o znanosti kot takšni, ki je tako znanost, ki je posebno lahko, sicer je veliko mlajša, postavimo bok kemiji, matematiki ali še komu drugemu. Dejansko se tega zaveda tudi maturitetna komisija, ki je v PIKU, to je predmetni izpitni katalog za maturo iz leta 2015, to je zadnja inačica tega kataloga, identificira tri področja. O teh treh področjih bo profesor Ferrer povedal še več v svojem predavanju, namreč gre za tri področja, ki jih zajema ali ki jih mora pokrivati izobraževanje računalništva informatike in naj posebej opozorim na ta rdeči del, katerega dejansko v slovenskem prostoru skoraj da, tako rekoč, ni. Zdaj, poglejmo še mogoče malce širše. Leta 2015 je UNESCO na enem svojih kongresov sprejel to izjavo v modrem besedilu, jasno, ker je bila v angleščini, prevedena zgore v slovenščino. In v tem izjavi je izrecno povedano, ne, da poučevanje ne vključuje digitalno pismenost in predvsem temeljna znanja. To je tole. Namreč na ta način otroci pridobijo znanje, zakaj stvar tako deluje in ko razumejo, zakaj tako deluje, tudi lažje in bolj učinkovito lahko uporabljajo. Pa še nekaj. Ne pogovarjamo se o otrocih, ki bodo postali strokovnjaki za področje računalništva informatike. Ne, ne. Pogovarjamo se o otrocih, ki bodo umetniki, ki bodo fiziki, ki bodo kemiki, ki bodo družboslovci, ki bodo karkoli počeli v tem življenju. Namreč brez tega, kot je že kolega Igor povedal, preprosto jih ne moremo vključiti v našo družbo. Nekaj, dve prosojnici smo še pripravili za kakšni bi bil predlog oziroma ugotovitev in sklepov, ki bi jih današnji posvet na nek način, v katerih
bi se potem v, v zadnji točki, kjer bomo imeli pogovor, ukvarjali. Pripravili smo 3 ugotovitve, predloge ugotovitev in 4 predloge sklepov. Zdaj, prva ugotovitev pravi to, da kakšno je stanje v svetu, pa ne bi bral, lahko vsi preberete, ne? Dejansko govori o temu, da, da se izobraževanje računalništva in informatike dogaja praviloma skozi celotno vertikalo, se pravi od začetka osnovne šole do konca srednje šole oziroma od vrtca in temeljne vsebine so ključni del, kot bomo tudi slišali v eno predstavitev. Druga ugotovitev je, da obstaja v obveznem delu splošnega izobraževanja samo eno leto poučevanja računalništva in informatike in to je prvi letnik z gimnazije v srednji šoli, kar je absolutno premalo in ker je učni načrt precej odprt, je posledično tudi poučevanje, tam se prevede na poučevanje opismenjevanja in rabe tehnologije. Sledi tretji sklep, ne, da države, ki so že izvedle, ugotovitev že izvedle reformo računalništva in izobraževanja računalništva in informatike, so nadgradile to se sistematičnim dodatnim usposabljanjem učiteljev. To je ključna zadeva. Kolegi z pedagoške fakultete v Ljubljani bodo precej povedali na to temo, namreč brez učiteljev nimamo koga kaj izobraževati, če ni ljudi, ki bodo izobraževali. In ne nazadnje, profesor Ferber bo ravno tako eno podobno sporočilo dal. In kakšni bi bili sklepi? No, sklepi bi potem poskušali biti takšni, oziroma predlog sklepov je takšen, ki bi slednje stanje spravil vsaj približno na raven primerljivih držav v OECD oziroma v Evropi. Zdaj, prva stvar je, da je treba uvesti temelje vsebine računalništva informatike v učne načrte od osnovne šole pa do konca srednje šole, vključno tudi s kurikulumom za vrtce. Druga je zagotoviti celovito preverjanje, namreč ni dovolj samo uvajati zadeve, ampak je treba tudi preverjati, koliko znanja imajo ti otroci. Ker če ti otroci nimajo znanja, če ga samo naložimo na krila in na njihovo ramena in ne preverimo, kakšno je stanje znanja oziroma koliko so ga sposobni uporabljati, nismo kaj dosti naredili. Potem je treba zagotoviti celovit sistem za dodatno in osnovno izobraževanje učiteljev, pri čemer ne govorimo samo o učiteljih računalništva in informatike. Namreč pogovarjamo se o celotni vertikali od začetka osnovne šole, kar pomeni tudi v razrednem pouku. In ne nazadnje vzpostaviti treba sistem nekega odprtega izobraževanja, ne, ki bo vključeval različne deležnike. To niso samo učitelji, to niso samo akademski svet, to je tudi gospodarstvo in še nevladne organizacije in še kdo, ki bo tesno vključen v sam postopek dodatnega nadgrajevanja izobraževanja. Namreč, ali si smemo dovoliti, da naši otroci postanejo deprivilegirani v svetu prihodnosti? O tem se pogovarjamo. Če tega ne naredimo, potem bomo madžarski del avstro-ogrske monarhije. Mislim, da tega nočemo. Hvala lepa. Now I have a special honor. Earlier today, so I will just carry on and give you my story. So, in the UK, the Royal Society has conducted 2 studies of computing in schools and produced 2 reports. And my talk is structured around these 2 reports. So I'm going to start with the first report that was the result of a study conducted just over 5 years ago. And the report was called Shutdown or Restart. The title is supposed to suggest that computing in schools either needs to stop or needs to make a new start and go in some new directions. The background to this report was an increasing feeling across universities and also industry that computing education in many UK schools was not satisfactory. There were several reports that came out at about the same time from Ofsted, which is the body that oversees teaching in UK schools, the Royal Academy of Engineering,
which is a partner academy to the Royal Society, Nesta, which looks after industries such as the computer games industry. And the computer games industry was very concerned about how teaching was going in UK schools. At the same time, the universities were seeing significant falls in the number of students applying for university courses in computer science, and this corresponded to reductions in the numbers of pupils wanting to take the relevant qualifications at school. So interest in schools in computing was falling in a very worrying way, when, of course, demand for computing graduates from industry was rising. So the job prospects for computer science graduates were very good, but the number of people wanting to study computer science was falling rapidly. And there was significant concern that this decline in interest in computer science was going to damage the UK economy over time because of this increasing requirement for computer scientists in industry. The Royal Society gathered a meeting of stakeholders. These were people from industry, from schools, from universities, and we sat around a table in a room and discussed the situation. And what impressed the Royal Society was the total consensus around the table that there was a problem and that something had to change in order to improve this position. And so this led to the launch of a Royal Society study, and this study had an advisory group which I was asked to chair. So the work I'm describing was not just my work. In fact, mainly it was the work of others. I simply had a chairing role in overseeing the study and the report that emerged. Here are some of the numbers that were causing concern. In the UK at that time, the schools taught a subject which was called ICT, Information and Communication Technologies. And ICT was mainly about the use of computers. So people taking ICT learnt about office applications, they learnt about spreadsheets, presentations, but they learnt essentially nothing about how the machines worked and how these applications were supported by the technology. The GCSE in the UK is a national public examination taken by pupils normally at age 16. So these are 16-year-old pupils, and what you see here is the numbers taking the ICT GCSE dropping very rapidly over the years from 2005 to 2010. Here we're showing various forms of ICT GCSE, but the trend is the same in all cases. At the more advanced level, in the UK, A-levels are taken by pupils at age 18. So this is the final national exam that pupils take before they leave school and move on to college or university or into work. And again, the story is the same. The ICT and computing A-levels were showing a significant fall in interest from pupils at school. Part of the problem was down to the fact that schools were short of suitably qualified teachers. There were exceptions, of course. There were many examples of excellent teaching where schools were doing very well, but these were in a minority. And for the majority of pupils going to school in the UK, the teachers were not enthusiastic about computing, and the subject that was offered was not of great interest. And in the UK, if teenagers don't like something, they say it's boring. Okay, I don't know what the Slovenian equivalent is, but this is
a standard. If your teenage child doesn't want to do what you ask them to do, they say, it's boring. Okay. Not interesting. As I say, there were exceptions, and a lot of these exceptions were coming through a grassroots movement. The teachers themselves, who were keen on computing, started a movement called Computing at School, CAS or CAS, and this grassroots movement was growing very strongly. And the schools that engaged in this grassroots movement were doing well. But again, there were far too few of them. They were in maybe 10% of schools. So the report came up with some recommendations, and the first recommendation was that the government should set recruitment targets and actually provide financial incentives for people to train to teach computing at schools. And there needed to be professional development for the teachers who were already in place to help them improve their subject knowledge and improve the standard of their teaching. But perhaps the most fundamental concern was with the ICT curriculum itself. This curriculum lumped many different topics together under one umbrella, and this led to a lot of confusion about what computing was about. And this it allowed a great variety of teaching, but this allowed schools to go to the lowest common denominator, if you like, to teach the simplest aspects and thereby satisfy the requirements of the curriculum. And just before we published this first report, in fact, I think it was the day before the report was launched, the Minister for Education at that time, Gove, recognised the problem and announced a review of the curriculum. Now, this was not a coincidence. The government was well aware of the report. It had been developed in consultation with the Department for Education. So the minister knew exactly what we were going to say on the Friday of that week, and he made his grand announcement on the Thursday, thereby showing that the government was acting even ahead of the recommendations. The recommendation we produced in the report was that the curriculum should clearly distinguish three aspects of computing. And I think I saw these on the screen earlier, in bits of English on the slides. And these three strands were digital literacy, which is the general ability to use computers safely, computer science, which is understanding the fundamental principles of computing, and information technology, which is the applications of computing in industry and commerce. And by defining these three aspects, we felt we could separate out the subjects that were being confused under ICT, and we produced a picture. We decided that to recommend that the ICT term should be dropped, and digital literacy was a subject that should be taught to all pupils, because everyone is going to be using computers in their future career, whether they're a computer scientist, a physicist, or working in business or commerce, teaching, or keeping shops. Everybody is going to use computers, so they need to know how to do it safely. But there should also be the opportunity for those who are interested to study the subject more deeply in either the direction of computer science or in the direction of information technology, or possibly both. So we really wanted the subject separating out into those three strands, with digital literacy being for everyone, and then the specializations being available to everyone, but not necessarily everyone doing them. Another problem that was related to the issue was the status of computing. Schools were finding it difficult to teach computing satisfactorily, and they were seeing it as a minor subject, which if they had problems, they could ignore. Quite often you'd find the teacher teaching the ICT class
was a teacher trained in geography who didn't have quite enough geography classes, and so they taught some ICT classes or some other subject. And this was because computing had a low status and school management didn't take it seriously. And we felt very strongly that computer science had developed to the point that it should be viewed as a rigorous academic discipline. So it should be seen as an academic subject at the same level as maths, physics, chemistry, the other sciences. It should not be treated as a minority interest. And it's very difficult to persuade school senior management to come round to this perspective. We're still not there yet, but we still think this is an important objective. And we think that there are strong economic and educational arguments for this, because computer science has introduced new ways of thinking about the world, and under the heading of computational thinking, you can look at many aspects of the world. You can look at, for example, the role of DNA in biology and see it as an information communication mechanism. And if you understand how to think about information and how it's processed, this gives you insights into many areas of life, not just computers themselves. So we wanted this to come through strongly. We felt that by the end of their school period, every child should be digitally literate, they should know how to use computers safely, they should have the opportunity to learn the deeper concepts in computer science and information technology, and clearly in the UK it's the responsibility of the Department for Education, the DfE, to establish the schemes of work and set the national curriculum. We also felt there was a need for more rigorous qualifications than those that existed at the time. Universities in the UK have always been a bit unenthusiastic about computer science, the computing A-level, and ICT even more so. So I work in a computer science department at Manchester, and our admissions requirements are you have to have strong mathematics. Okay, your A-level mathematics has to be good. Computer science A-level or computing A-level ICT count, but that's not a prerequisite. The prerequisite is strong mathematics. And this is because those other A-levels in the computing area were not rigorous enough to really give us the information we needed to judge whether pupils who were applying to come to us had the necessary background to be able to cope with our courses. And then we felt very strongly that the computer science and information technology GCSEs should be at an appropriate standard, and they should have appropriate rigorous assessment methods. Too much of the current GCSEs were about office applications and producing screenshots as a method of evaluation, and we felt this was not rigorous enough. There were some background concerns as well. Lots of schools made excuses about their computing teaching because they were worried about network security. And you'll know that maintaining secure networks is a very complex issue if you're at all involved in this. Our recommendation was that schools should be helped. This should not be an obstacle to computing education. There should be some kind of guide published that advise schools on how to set up networks that could both support flexible computing teaching and also provide the level of security they required. Quite a lot of what was working well in some schools in the UK was outside the curriculum. And there were many examples of exciting computer clubs, invited speakers coming into schools, and so on, and all of these were adding significantly to the exposure pupils got to computing information, and we felt this was important. We didn't wish to discourage this. This should be continued and enhanced. We also looked outside the UK to see what was happening
in other parts of the world. And what we saw was that in most countries of the world, similar problems were being faced. Some countries we thought had started addressing these problems ahead of the UK, and we thought there were good examples in Israel, New Zealand, Germany, India, and to some extent in the USA. Israel had taken a major review in the 1990s and had a rigorous computer science high school program, which we thought was a good example. And Germany in 2008 had adopted new standards that clearly made the distinction between ICT and computing education. South Korea had done some interesting work on the high school curriculum, and they got computer science in there. And their proposed curriculum, remember we're back in 2010-12, their proposed curriculum for 2013 included more fundamental concepts. So we saw some good things happening, but we also saw that many other countries were sharing similar difficulties to the UK. So the key recommendations that came out of the report was that we required more specialist teachers in the UK, and that would be a combination of recruiting more teachers and improving the training for those who were already in place. And we recommended this restructuring of the curriculum to distinguish the three areas of digital literacy, which was for everybody, and opportunities to study computer science and information technology. So this was produced by assembling a panel of experts. This was the advisory board that I chaired, and the project lasted 18 months. We had public calls for evidence, which produced responses from over 120 people in schools and universities and organizations and so on. We commissioned research. In other words, we paid research bodies to carry out specific research looking into issues such as international curricula and teacher supply. And we had various stakeholder engagement meetings, and the stakeholders were people such as industry that employs computer science graduates, universities, schools, and so on. And the Royal Society made its input into the national curriculum review process. The advisors who came in to help us, some of them are listed here. The Royal Academy of Engineering, I've mentioned, IBM, Google, Microsoft, are all active in the UK with quite a large number of employees. eSkills is a national body that looks after training for the computing industry. The British Computer Society is the professional body in the UK with particular responsibility for computing issues. And then school teachers and university staff and teacher training staff and so on were all brought in to do this. And if you like, the headline, if you like, the news headline, was that what we thought ICT was doing was training pupils to be users of technology, and we strongly wanted UK pupils to be creators, not just users of technology. So we wanted them to have the opportunity to understand enough technical detail that if they wished to follow a career in creating technology, they could do so. The outcome of this process was the report that I showed you earlier. It was published in January 2012. The day before it was launched, the minister announced reforms to the curriculum. The UK government, lots of politicians, learnt to say coding. Okay, they don't understand computer science, and indeed one of the problems that ensued was they simplified the whole issue down to this word coding. And so now, in the curriculum that was eventually introduced in September 2014, aspects of coding are introduced right from the beginning of primary education. So pupils at primary schools, which in the UK are from sort of 5 to 11,
They are doing coding exercises in school, not writing sophisticated high-level language, but using tools such as Scratch from MIT, which is a graphical way of assembling sequences of instructions and building things that look like programs but don't actually require you to type any code into a machine. And so coding has got into the system, but sadly, that's about all they seem to have understood about computer science, and there's a lot more to it than that. Anyway, the curriculum change came in the 2014 academic year, and the Royal Society decided to have a follow-on study to see how well the new curriculum was going. This started in 2016, when the new curriculum had been running for 2 years, and the report was published, it's now December, isn't it? So last month, in November this year. And the report is called After the Reboot, so you see shut down or restart. Clearly the government opted for restart, and so this report is talking about what has happened since the curriculum was rebooted. And these reports, by the way, are all public. They're available on the Royal Society website. The URL at the bottom of this slide shows where you can find them. And not only are the reports available on those web pages, but all the supporting data that went into generating them is there too. The report itself is 135 pages long or something. The supporting data is even bigger. So, this was the background and aims of this new project, to look into how the curriculum change was going. The background, of course, started with the previous report, and what we found was the background to that report was the dwindling interest, and we made a number of recommendations. So now that the curriculum change had gone through, the aims of the new project were to review the impact of computing education, see to what extent the recommendations of the previous report had been followed through, and how well they had been implemented. And we were exploring how well progress had been made. We gathered a lot of evidence in this second report phase. There was a survey put out across all UK schools, and 945 teachers responded, 297 from primary schools and 526 from secondary schools. We also commissioned case studies, and we did detailed analysis of uptake patterns of the new qualifications framework and commissioned literature reviews. One area that concerned us was the extent to which the pedagogy, how computer science is taught, has been researched and understood. And what you see is, if you read the report, is that there's been much less academic study of how to teach computer science to school pupils than there has been of more established subjects such as maths and physics. So we need more academic research into what are the most effective ways of teaching computing subjects at school. If we look at the uptake of the qualifications, this is a rather complicated set of data, but what it's showing is over a series of years, starting from 2012, the number of pupils taking GCSE, that's the age 16 national qualification in computing, and you can see that growing up to 2017. You'll see it's still a quarter the size of history. History's been established for a long time. But if you consider the relative industrial importance of computing versus history, these numbers look odd. Geography is a similar level to history. Business studies has been growing. Mathematics, of course, is pretty much a compulsory subject at this stage in UK schools. And so you see that there are about 500,000 pupils taking the mathematics GCSE every year, and just over a tenth that number are taking
computing. And so one of the recommendations of this second report is that this uptake at Key Stage 4 needs to be improved. We found that 70% of pupils attend a school where this GCSE is offered, which means 30% go to a school where they don't even have the option of taking this GCSE. It's not offered at all. But only 11% of pupils actually take it up at this stage. And the take-up is correlated with mathematical ability. That's similar to the fact that we use maths as an entry criterion. There's a strong correlation between pupils' ability to do computing, computer science in particular, and their ability to handle maths. And although ICT is being phased out, that phase-out is being staged, and 69,000 of the pupils were still taking that GCSE. And the recommendation emerging from this was that various bodies, the learned societies, should establish a curriculum committee to oversee how the curriculum developed and give advice on developing pathways. And you'll notice here that I've not mentioned information technology. This was essentially ignored as part of the new curriculum. Computer science is established as an option, but information technology has disappeared from the recommendations of the original report, and that's something that needs to be revisited, because it's clear that computer science, in its technical sense, is not a subject for everybody, and information technology has an appeal to a different set of pupils, and that should not be ignored. And we also recommended that school governors and Ofsted, the body that oversees education, should monitor how schools are teaching computing across the curriculum to all of their pupils. An unintended consequence of this switch from ICT to computer science at GCSE has been a very bad impact on the gender balance. Again, this may relate to the way computer science is taught as a fairly technical subject, but for whatever reason, ICT had about a 40% female participation. The new computer science curriculum has about a 20% female participation. This is a very serious problem, and this is something that is concerning us a lot at the moment. You see, mathematics is about 50-50. If computing is like mathematics, why is the female participation so different? Physics and chemistry are also 50-50. So there's a real problem here. We've had a gender balance problem in UK universities for a long time. In my department, our undergraduate intake is now about 25% female. That's an increase over recent years. And the reason that we've seen this increase, we think, is because we recruit a lot of undergraduates from Central Europe, in particular from Romania. And in Romania, the female participation in computing is much higher than in the UK. So by recruiting from Eastern Europe, our female participation appears to improve. It doesn't reflect an improvement in the UK schools' position, which is a source of great concern. The gender imbalance in computing, the female uptake is the lowest of all of the STEM subjects. At A level, it's dropped to 10%, which is very low. At GCSE, it's poor. Including computing as a core subject for all pupils at primary school may help this. But mathematics and physics are still gender skewed, despite being part of the primary curriculum for a long time. One of the things you observe if you change schools' curriculum, if you think about it, if it's changed throughout the schooling, it takes more than 10 years for the change to really settle down, because pupils who start school at 5 and go into the new curriculum will only get through the process, so you'll only see the process all the way through after they've been at school for more than a decade. So there are quite long time constants in really understanding these consequences.
One of the observations that we heard from the Institute of Physics, who've done a very detailed study of gender in physics in the UK, is their observation is the great majority of primary school teachers in the UK are female arts graduates. Okay, and female arts graduates may well give sort of adverse role model messages to their female pupils that, you know, maths and computing are hard. You know, girls do arts. We're not sure. I mean, we're still looking into this process, but there's something very fundamental going on, because there's no reason why computing and computer science should be male-dominated. As Andre said earlier, the first computer programmer was female, Ada Lovelace. So we're really very concerned about gender balance, and we think action is required. It's a very tough issue. People have tried addressing gender balance things, and they seem to be deeply culturally set. So there's nothing impossible about it, because different countries have very different balances. But once the culture begins to say that computing is a male subject, it's very difficult to turn that message around. And we want more research. We recommended that more research on pedagogy, how computer science is taught, and curriculum development in computing should look very hard at how to improve female participation. Teacher supply is and continues to be a major problem. And one piece of evidence here is if you look at the proportion of graduates leaving university who go into teaching. And in the biological sciences, 20% of graduates from university go into teaching. In mathematics and physics, it's about 10 or 12%. In computing, it's 5%. In engineering, it's lower, but of course engineering is not established as a school subject in the UK. Computing is now established, and therefore we would expect the percentage of graduates going into computing to be more like mathematics. In other words, twice the number that we're seeing at the moment. And we need to put things in place to encourage graduates to consider school teaching as a career. Of course, one of the disadvantages is that in the UK, as in most of the world, teachers are relatively poorly paid compared with industry. And in computing at the moment, there are formidable salaries on offer from the big technology companies. The likes of Google and Amazon are not only attracting people away from school teaching, they're attracting people out of universities in very large numbers as well. So universities are finding that their pay scales are not competitive compared with what industry is offering. There's an undersupply of qualified teachers. The government set targets for recruiting teachers into computing, and only 68% of this target was met. So they are only recruiting two-thirds of the number of teachers that they aim to teach. And there are various detailed recommendations for how we might address this, including, of course, offering incentives, offering conversion courses so people can switch from another subject to computing, and various modes of accreditation, doing more to support teachers already in position, and exploring what are called braided careers, which are opportunities for people to have a career which is divided between industry and school. This seems to be quite attractive to some people in industry, to spend 1 or 2 days a week teaching in a school. And it's in the interest of the employers to allow some of their employees to do this, because otherwise they won't find the recruits they need coming out of schools and universities. The amount of time that teachers responsible for teaching computing are spending on CPD, which is continued professional development, i.e. training, is worryingly low. And in our survey of teachers, we discovered that a quarter of teachers do no in-service training at all,
and the number who spend significant hours is very low indeed. And this was based on 600 respondents. It's very difficult for a school, if it's short of computing teachers, to give teachers time off to do training. The schools then have to pay for other teachers to stand in. The schools in the UK are very tight in budgetary terms. So for any teacher to get time off for training is difficult. But training is absolutely necessary because computing is a new subject. The curriculum's only been in place 2 years. If the teachers aren't trained, they do not know how to cope with the new curriculum. So there's a big tension there. And opportunities for CPD, this training, need to be increased significantly. And we recommended to government that there should be at least a tenfold increase in the budget that they were spending on training for in-service teachers. And they were currently spending about £5 or £6 million a year on teacher training. We recommended it should be increased to £60 million, a tenfold increase. And that would train the sort of numbers of teachers that we needed to solve the problem or to address the problem in the UK. Now, I don't know how far the UK budget announcements get followed in Slovenia, but 10 days after we published the report, in fact, the Chancellor's budget speech was made in Parliament, and he announced not 60 million that we'd asked for, but 100 million for computer science in-service training. So again, this time the government didn't preempt the report by making an announcement the day before, but they did follow up the report with an announcement 10 days later, which was very encouraging. And of course, again, they weren't responding to the report when it was published. They knew what it was going to say a long time before it said it. So there's going to be a big investment in training teachers in computing in the UK. There are various working groups set up. We need to see support go into schools so that they can release staff to take advantage of this training. If the training is available but the staff can't get a day or two off school to take up the training, then it won't be much use. And we want more employer engagement in helping support teachers. Again, perhaps not as much as releasing an employee for 2 days a week, but encouraging employees to go and support clubs in schools and so on. We also need to do research into what is the best way to teach computing, because there's very little research available internationally. So the upshot of all of that was the second report after the reboot came out November the 12th, I think, so less than a month ago. It's available on the website. It appears to have had very significant and rapid impact in terms of this budget announcement. But of course, that's just one of the recommendations in the report. There are many more, and we will be watching carefully to see how many of those are followed up upon. So thank you for listening. That's my report from the UK. Prosim kolega Radovana Kranca, da ko, prosim. Radovan bo predstavil stanje računalništva, poučevanja računalništva in informatike v Sloveniji. Lepo zdrav, prihajam iz Zavoda za šolstvo. In bi vam rad predstavil, kakšno je trenutno stanje poučevanja računalništva in informatike, pa ne samo to, rad bi se dotaknil tudi razvijanja digitalnih kompetenc in smiselne rabe digitalnih tehnologij pri pouku. Danes smo slišali gospod ministrico in se mi zdi izjemno pomembno, ko je opisovala današnjo generacijo učencev, da pravzaprav poenotimo jezik, s katerim govorimo. Čeprav govorimo istega
se zdi, da ne govorimo o istih stvarih. Ker sem učitelj po duši, vam bom to razložil tako, da boste zagotovo razumeli. Predstavljajte si, da v medijih vidite tečaj kirurgije, 8-urni tečaj kirurgije. Če vas je to kdaj zanimalo, si mislite, zanimivo, kirurgija, vem, da je dolgotrajni študij, tukaj pa v 8 urah se nekaj naučiš in ko greš pogledat, kaj se v tem tečaju dogaja, ugotoviš, da gre v bistvu za tečaj za zaposlene v piercing studijih. Kakšne veze ima zdaj piercing za kirurgijo? Seveda jo ima. Tisti, ki prebadajo dele telesa, morajo poznati ta del telesa, morajo vedeti, kako to narediti sterilno, kako v primeru, da se kaj zakomplicira, kako odreagirati. Seveda ima povezave s kirurgijo, ampak to ni kirurgija. Drugi primer, ki sem ga pa slišal 3 dni nazaj na radio, je pa tečaj za pridobivanje računalniških znanj za odrasle. Ena od organizacij za izobraževanje odraslih ponuja te tečaje v povezavi z ministrstvom za izobraževanje znanost in šport. In si rečeš, poglej ga zlomka, mislil sem, da računalništvo je malo dlje časa trajoča aktivnost in greš pogledat, kaj se bodo odrasli učili v tem tečaju in seveda ne najdeš računalniških sistemov, mreže in interneta, algoritmov, ampak najdeš tečaj za uporabo nekih orodij. In se vprašaš, a govorimo isti jezik. Pomembno je seveda, da govorimo, da iste izraze tudi isto razumemo, zato bom jaz svojo analizo predstavil z podobnimi izrazi, kot jih uporabljajo Angleži. Torej, pogledal bom, kje v naših učnih načrtih se nahaja raba informacijske tehnologije, kar seveda zajema na primer razumevanje, kako deluje iskalnik, kako uporabljati nek orevalnik Word. In to večinoma učitelji razumejo, ko govorimo o rabi računalnika, kako uporabljati orodja. Naslednja stvar so digitalne kompetence, to je pa že višji nivo. Gre za smiselno in varno rabo tehnologije, pri kateri pa moraš orodje že znati uporabljati, da bi lahko smiselno uporabljati. To je višji nivo. Evropska komisija je izdala dokument, okvir digitalnih kompetenc. Ni samo ena digitalna kompetenca, jih je 21, razdeljenih v 5 področji. Vsaka kompetenca lahko razvita na čisto začetnem nivoju ali pa na ekspertnem nivoju, torej gre za kompleksno področje. No in pa na koncu, seveda eno področje je pa računalništvo, ki je bilo danes predstavljeno, to je pa temeljno znanje. In sedaj si poglejmo, koliko so te vsebine v resnici vključene v učne načrte. Učitelji morajo učiti po učnih načrtih. Učni načrt je pravzaprav Biblija za učitelja. Če gremo zdaj k osnovni šoli, ko smo pogledali vse učne načrte za vse predmete od 1. do 9. razreda, smo ugotovili, da v obveznem delu predmetnika ni računalniških vsebin. Je nekaj sicer o podatkih, ampak gre bolj za uporabo podatkov pri matematiki in fiziki, ne gre pa za podatkovne strukture ali podatkovne tipe, tako kot bi to razumeli pač pri računalništvu. Se pravi, v osnovni šoli, v obveznem predmetniku ni nobenih računalniških vsebin. Je pa v osnovni šoli v čisto vse predmete vključen razvoj digitalnih kompetenc in smiselna raba informacijske tehnologije. V Sloveniji smo se odločili, da ne bomo imeli posebnega predmeta za razvijanje teh veščin, ampak bomo to integrirali v vse predmete, kar je seveda tudi smiselno. In se pravi, vsi učitelji imajo v svojih učnih načrtih zapisano, da morajo to razvijati z učenci. Glede na to, da je to v osnovni šoli na kurikularnem nivoju super urejeno, pa si pogledamo, koliko pa to učenci v resnici tudi obvladajo. O tem je pravzaprav občutljivo govoriti, kaj te velike razlike obstaja med šolami in med učitelji in ne moremo posplaševati. Zato se tukaj lahko naslonimo na kakšne raziskave in mednarodna raziskava ICILS je ravno to izmerila, koliko so učenci v 8. razredu računalniško in informacijsko pismeni in za Slovenijo se je izkazalo, da samo 16% učencev je na tretjem nivoju, tretji nivo pa pomeni, da so učenci sposobni samostojno rešiti nek problem, se pravi poiskati neke informacije in na osnovi navodil narediti neko novo vsebino za neko ključno, za neko ciljno skupino. 8% učencev v osnovni šoli ni niti na prvem nivoju, to so digitalni poraženci, ki zagotovo ne bodo aktivni udeleženci v naši družbi, potem je pa 28 učencev na ravni 1.
čist temeljna raven, ki jo dosegajo naše detke in babice, ko grejo v simbiozo, pa se naučijo uporabljati računalnik. No, potem je pa glavnina učencev na nivoju 2, torej znajo nekaj uporabljati, ampak ne samostojno, rabijo neko osebo, da jim pove, kako naj nalogo dokončajo. Kljub temu, torej, da imamo v učnih načrtih to zapisano, učenci ne izkazujejo teh spretnosti. Potem je pa ta raziskava cilj pokazala še nekaj zanimivega. Digitalni domorodci torej niso sposobni samostojno nekaj ustvarjati, namreč znanja se ne nalezeš, ampak znanje pridobiš. Torej, če si se rodil kot digitalni domorodec, ne pomeni, da imaš kakršnokoli znanje, moraš ga pridobiti. In kdo pa bi lahko pomagal učencem pri pridobivanju teh znanj? Učitelji. In raziskava je pokazala, da samo 20% učiteljev intuitivno uporablja računalnik pri pouku. Pozabimo na besedo intuitivno, pa rečemo, ok, 20% uporablja računalnik pri pouku, kaj pa ostalih 80% učiteljev, ki imajo v učnih načrtih zapisano, da morajo to razvijati z učenci. Če gremo naprej na srednje šole, pa si pogledamo najprej poklicne in strokovne. Pred prenovo, ki se je končala leta 2007, je obstajal predmet informatika, ki je imel v vsebini zapisano, torej šlo je za področje informacijskih tehnologij, torej raba urejevalnika besedil in tako dalje, pa varna raba, to je pa že del iz digitalnih kompetenc. No, po prenovi je ta predmet iz splošno izobraževalnega dela A, torej ki je obvezen, je bil premaknen v ali v odprti del kurikula, torej E del, za katerega skrbi šola, ali pa v B del med strokovne module. Torej, PTI, poklicno tehnično izobraževanje, 3 plus 2, poznate, torej tiste dve leti dodatni, tam je še ostal ta predmet med obveznimi vsebinami. Pri ostalih programih je pa torej ali v B delu med strokovnimi moduli, niti se ne imenuje več informatika, ampak mogoče projekti in IKT. V teh učnih načrtih nismo našli seveda pa nobenih računalniških vsebin. No, potem pa še gremo na gimnazije. V gimnaziji smo pogledali vse 8 učnih načrtov in računalniških vsebin seveda nismo zasledili, razen pri predmetu informatika, ki je obvezen samo eno leto. Učni načrt je narejen za 4 leta, ker je tudi maturitetni predmet in ker v učnih načrtih ni zapisano, kaj se uči v katerem letniku, si učitelji sami izberajo, kaj bodo učili v tistem enem obveznem letu. Največkrat se izkaže, da zaradi tega, ker učenci iz osnovne šole ne pridejo za ustrezno sposobljeni, učitelji na gimnazijah digitalno opismenjujejo učence in pozabljajo mogoče na tisti del ali pa nima časa ali pa ne zmorejo, ki bi ga namenili pravzaprav računalništvo. To se počasi spreminja, ampak kljub temu ugotavljamo, da je v tem našem šolskem sistemu računalništvo kot obvezna vsebina prisotna samo eno leto v gimnaziji, pa še tam se dejansko redko tudi poučuje. Digitalne kompetence pa so v gimnaziji vključene v čisto vse predmete, torej vsi učitelji v srednji šoli bi morali podpirati učence pri pridobivanju oziroma pri razvijanju digitalnih kompetenc. Treba je pa jasno tudi povedati, mi smo sicer začeli zelo zgodaj z računalniškim, torej z vključevanjem računalništva v izobraževanje, zelo hitro potem tudi z uporabo računalnikov v šolah in ministerstvo in pač ljudje, ki so takrat bili odgovorni za te za učne načrte, so se zavedali pomena IKT in so seveda vedno bogato tudi podpirali vse te dejavnosti. Še danes je tako, torej ministerstvo, kot ste tudi slišali, podpira spremembe, podpira, ampak rezultati kaže malo drugačno sliko. Zato se je potrebno vprašati, ali pravzaprav se mi trudimo in korakamo v pravo smer. Mi računalničari običajno nismo nagnjeni k temu, da bi iskali krivce, ampak vedno iščemo rešitve. Najdemo napako in jo odpravljamo in izboljšujemo stvari. Zato predlagam, da tudi mi razmišljamo tako in sprašujemo, kaj lahko mi naredimo, zato da se bo stvar spremenila. Uporabil bom angleški izrek, ki ga uporabljajo angleški učitelji. Ni drugih, smo le mi. Torej, ne moremo prelagati odgovornosti na druge. In če začnemo pri starših, ko bo vaš otrok prišel domov in vas bo prosil, če mu pomagate narediti PowerPoint za biologijo, vprašajte otroka,
A vas je učiteljica naučila uporabljati PowerPoint pri biologiji? Bo otrok rekel ne. Potem pa rečete svojemu otroku, bodi kolegijalen do svojega sošolca Janeza. On doma nima računalnika. Tudi njegovi starši ne znajo uporabljati računalnika. Prosi učiteljico, da vas PowerPoint nauči uporabljati pri biologiji. In prosijo, da bi to nalogo naredili v šoli, ker drugače bo Janez spet rekel, da je pozabil narediti nalogo. Pa če vas bo otrok vprašal oziroma prosil, če lahko pomagate mu sestaviti seminarsko nalogo pri angleščini, pri slovenščini, angleščini, na katerem goli drugem predmetu, ga spet vprašate, ali je učiteljica vas naučila uporabljati Word. In če bo rekel ne, mu rečete, bodi kolegijalen do Janeza, ker doma nima računalnika. Naj vas učiteljica pri slovenščini nauči uporabljati Word. Pa naredite to v šoli. Da Janez spet ne bo rekel, da je pozabil nalogo. Lahko gremo še seveda naprej, tudi učitelji neračunalniških predmetov, poglejmo še enkrat v učne načrte in se zavedamo, da ni drugih, torej mi smo tisti, ki moramo podpirati učence pri, teh, pri razvijanju teh veščin. Učitelji informatike, dajmo se malo zavedati, da je sicer vredo opismenjevati, ampak dajmo del namenjati tudi vsebinam, ki so veliko bolj uporabne in dlje časa trajajoče, kot samo gola uporaba orodi. Računalnikarji na osnovnih šolah ste v težki situaciji, ampak dejansko bi vaša vloga je plemenita, torej da podpirate učitelje, neračunalničarje, da vključujejo informacijsko tehnologijo v pouk. Vi niste digitalni hišniki in ne bi smeli skrbeti za računalniška omrežja, in za popravilo računalniko, ampak bi morali biti desna roka ravnatelju pri informatizaciji šole. No in če grem tako naprej, ok, zavoda šolstvo sem, mogoče, če razmislim, kaj bi lahko jaz naredil svoje kolege, torej pomagujemo zaveščati, kaj so razlike, kaj je računalništvo, kaj so digitalne kompetence in predlagati, da pri študijskih srečanjih spet začnemo govoriti o tem, da naj učitelji vseh predmetov podpirajo digitalne kompetence. No in če gremo pa na vrh, torej ministrstvo, svet za informatizacijo in drugi deležniki, ki se odločajo o tem, kam bo naše šolstvo šlo. Včeraj mi je hčerka rekla, da se je odločila, da bo živela 103 leta. Če se bo držala načrta, bo umrla leta 2106. Ali se zavedamo, da imamo sedaj v šoli učenci, ki bodo živeli v 22. stoletju in zmislijo na to, pošiljam sporočilo vsem, ki se odločajo o šoli, še enkrat preverite, ali so cilji, ki smo si jih postavili včeraj, še vedno tisti cilji, ki jih bomo želeli doseči jutri. Hvala. Najlepša hvala Radovanu. S tem smo zaključili ta drugi sklop in se bi drugi sklop predstavitev na temo, kje smo in kakšno je stanje. In zdaj, na naslednjem sklopu, pred kavo, se bi povprašali, kaj pravzaprav so osnovne znanje, osnovne kompetence oziroma tiste stvari, ki naj bi jih ki naj bi jih otroci prijeli. Najprej vabim kolegico Katjo, zgleda, da bo ona, predstavila nekaj na temo o računalniškem mišljenju. Moram reči, da kot računalničar ali pa kot sem bil izredno fino presenečen iz tega zornega kota, ker je dejansko kolegici, ki pomagate, da sodelujete v skupini, sta razvojni psihologini, pedagoški psihologini in sta nam dali nam recimo matematikom ali računalničarjem povsem drug pogled na, na izobraževanje, na učenje, na vzgojo otrok in smo jim zelo hvaležni za tale prispevek. Hvala. Rekel, širjenje perspektiv je vsekakor vzajemno. Tudi nama se je v zadnjem letu pač odprl en svet, ki ga prej nisva poznali in mogoče lahko zato bolje razumeva, kaj pravzaprav za spremembo enega takega
tradicionalnega sistema, kot je vzgoja in izobraževanje, pomenijo vaše ideje, ki so meni pred enim letom bile zelo, zelo oddaljene, zdaj so mi pa veliko, veliko bližje. Skratka, kot je že Andrej napovedal, sem Katja Košir, skupaj z kolegico Sonjo Čotar Konrad, ki sedi tukaj v drugi vrsti in prihaja tako kot jaz tudi z pedagoške fakultete, ona z Kopra, jaz iz Maribora, sva nekako dobili nalogo, da osmisliva poučevanje računalništva, vključevanje računalniških vsebin v šolo z vidika spodbujanja celostnega, kakovostnega učenja in razvoja otrok in mladostnikov. To ni enostavna naloga iz večjih razlogov. Prvi, že omenjen, je veliko pomankanje raziskav na tem področju, drugi, tudi že omenjen, pa je dejstvo, da pravzaprav, ko se začnemo pogovarjati o uporabi računalnikov pri otrocih, mladostnikih, pri učencih, trčimo na veliko mitov, napačnih, nasprotujočih si prepričanj in ravno takšna nefunkcionalna prepričanja so pogosto v ozadju nesprejemanja ali pa zelo površinskega sprejemanja, neponotranjenega sprejemanja nekih novih načinov dela, tudi kadar se ti kažejo kot smiselni in potrebni. Dva taka mita, ki sta pravzaprav že bila implicitno pa tudi eksplicitno nagovorjena danes, in ki se zdita precej prisotna tudi med, pri nas, tako med laiki, kot tudi med strokovnjaki, kot strokovnjake, tukaj pojmujem zaposlene v vzgoji in izobraževanju, sta mit o digitalnih domorodcih in mit o digitalni demenci. Po prvem naj bi bili sodobni otroci, mladostniki, sposobni uporabe računalnikov, preprosto zato, ker so rojeni v digitalni svet. Torej, zato, ker so rojeni pravzaprav v svet digitalnih naprav, naj bi jim nekako bila sposobnost uporabe računalnikov položena v zibko in iz tega sledi torej zaključek, da jih tega ni potrebno posebej učiti. Samo pouk je potrebno prilagoditi in nekako tem njihovim digitalnim potrebam. Raziskave v zadnjih letih so jasno in odločno ovrgle ta mit, ne nazadnje tudi to, kar je Radovan prej predstavljal, kaže na to, da pravzaprav je potrebno otroke in mladostnike sistematično učiti smiselne uporabe računalnika, kaj šele smiselnega sodelovanja z računalnikom pri ustvarjanju nekih novih vsebin. In pravzaprav, no, dejstvo je, da morda otroci oziroma učenci, pa tudi predšolski otroci, so sposobni intuitivno uporabljati neka instant IKT orodja, karkoli več je pa nekaj, kar zahteva sistematično urjenje. Mit o digitalni demenci je pravzaprav nekaj, kar se je pri nas razširilo na osnovi pri nas precej vplivne, druge v tujini pa ne, knjige Digitalna demenca nemškega neuroznanstvenika, ki pa v tem primeru ni popolnoma, ni čisto korektno opravil svojega znanstvenega poslanstva. Avtor na osnovi zelo pristransko povzetih raziskovalnih ugotovitev zaključuje oziroma nekako svetuje popolno prepoved uporabe računalnika pri otrocih. Zdaj seveda je dejstvo, da nevodena, nenadzorovana in neomejena uporaba računalnika pri otrocih nosi s sabo številne pasti in nevarnosti, ampak danes tukaj ne govorimo o tem. Torej, takšni miti so lahko pa velika ovira, kadar se pogovarjamo o neki vodeni, sistematični in načrtovani uporabi oziroma urjenju, učenju, sodelovanja z računalnikom, kot smo danes že veliko krat slišali, je pravzaprav računalnik ključno orodje za reševanje problemov že dan danes v praktično vseh strokovnih in znanstvenih področjih. In niti predstavljati si ne moremo, kako pomemben bo šele za naše otroke, tako da je nujno, da se otroci z njim spoprijatelijo. To se pravi, da se naučijo z njim sporazumevati, da se naučijo z njim pogovarjati na način, da ga lahko uporabijo pri reševanju nekih problemov. In tukaj v to zgodbo vsekakor mora vstopiti šola in pa seveda na nek primeren način tudi vrtec. Torej, midve bova danes utemeljevali pomen urjenja računalniškega mišljenja. To je izraz, ki je že bil uporabljen. Računalniško mišljenje, ki je že bil danes uporabljen tekom predstavitev, mislim pa, da ni bil še sistematično pojasnjen,
Skratka, računalniško mišljenje se nanaša na miselne procese, ki sodelujejo pri opredeljevanju problema in njegove rešitve na način, da lahko rešitev učinkovito izvede računalnik. Torej, tukaj ne gre za mišljenje o računalnikih ali mišljenje, kot ga uporabljajo računalniki, mi smo tisti, ki mislimo. Ne? Gre za to, na kak način komuniciramo z računalnikom, da mu lahko zmoremo povedati, kaj želimo, kakšno sodelovanje njegovo želimo, ko rešujemo nek problem. Torej, računalniško mišljenje vključuje procese, kot so logično mišljenje, abstrakcija ali odstranjevanje nepotrebnih podrobnosti, dekompozicija ali razstavljanje na manjše podprobleme, iskanje nekih zakonitosti, podobnosti, posploševanje, analiza napak, evalvacija nekih rešitev in nekako se predpostavlja, da je to spretnost, ki se nekako najbolj učinkovito razvija v okviru poučevanja računalništva pri dejavnostih, kot so kodiranje in programiranje, se pa v zadnjem času poudarja, da je tak način mišljenja možno in potrebno uriti tudi na drugih strokovnih področjih, ker gre za spretnost, ki je zelo verjetno prenosljiva na reševanje problemov v različnih kontekstih in nekako enako potrebna vsakomur, od obrtnika do inženirja, od umetnika do znanstvenika. In najna naloga danes je, da poskušava z vidika najne stroke, torej psihologije, utemeliti oziroma izpostaviti nekatere vidike, ki govorijo v prid razvijanju računalniškega mišljenja pri otrocih in mladostnikih. Tri take teze bova danes izpostavili, pa bom šla kar po vrsti. Skratka, prvi vidik, pravzaprav, je še najmanj špekulativen od vseh, ni teza, ampak je dejstvo, ki smo ga danes že velikokrat slišali. Torej, zmožnost sodelovanja z računalnikom je ključna za učinkovito spoprijemanje s sodobnimi poklicnimi in drugimi izzivi. Številni strokovnjaki in strokovna združenja računalniško mišljenje pojmujejo kot eno ključnih spretnosti učencev 21. stoletja in jo povsem eksplicitno postavljajo ob bok osnovnim učnim spretnostim branja, pisanja, računanja. Enostavno tukaj gre za izhodišče, da je način mišljenja, kot ga predpostavlja računalniško mišljenje, torej jasna opredelitev problema, razstavitev problema na manjše podprobleme in iskanje algoritmov za pot do rešitve, način, ki je pravzaprav neizogiben pri reševanju problemov na vseh strokovnih, predmetnih, strokovnih, znanstvenih področjih in enostavno dan danes si ni mogoče predstavljati skoraj že nekega poklicnega udejstvovanja brez tega, da je posameznik sposoben formulirati, operacionalizirati svoj problem po vzoru računalniškega mišljenja. Zdaj, tak način mišljenja, pravzaprav tak način reševanja problemov že dolgo časa velja za ključnega na področju naravoslovja, v zadnjem času pa strokovnjaki poudarjajo pomen takšnega načina reševanja problemov tudi na področju družboslovja, humanistike, torej na vseh področjih. Druga teza je prav nekoliko bolj špekulativna, pa vendarle obstaja nekaj malega empirične potrditve nekih raziskav, ki jo delno potrjujejo in sicer gre za to, da predpostavljamo, da urjenje v dejavnostih, kot so kodiranje in programiranje, pravzaprav pomeni urjenje v reševanju odprtih problemov in da je to spretnost, ki se prenese na reševanje problemov tudi na drugih področjih in tudi na probleme, ki morda ne vključujejo uporabe računalnika. Računalnik v tem smislu lahko predstavlja zelo dragoceno orodje, ker omogoča podporo pri razvoju nekih miselnih konceptov, o katerih je bilo pred razvojem računalnika možno razmišljati samo na ravni popolne abstrakcije. Poleg tega omogoča spoprijemanje z napakami, analizo napak brez nekih večjih tveganj, ki bi bila sicer prisotna, če bi zares reševali problem brez uporabe računalnika v realnem svetu. In pa prispeva k razvoju algoritemskega postopkovnega mišljenja, ki pa utegne biti ena taka zelo uporabna strategija, orodje za reševanje problemov nasploh. Torej, tukaj gre za tezo, da pravzaprav s tem, da urimo računalniško mišljenje,
učencem dajemo, privzgajamo, krepimo oziroma jim dajemo v uporabo eno tako dragoceno orodje za reševanje problemov. In enako, prej je ministrica omenila bralno pismenost, enako kot je pomembno, da učence učimo nekih bralnih učnih strategij, da so se sposobni spoprijemati z učenjem iz nekih pisnih virov, je pomembno, da jih opremimo tudi s strategijami reševanja odprtih problemov. Računalniško mišljenje uspe tukaj, oziroma utegne tukaj vsaj delno to nišo, ta problem nagovoriti. In pa tretja teza, ki je morda najbolj špekulativna, ker za njo obstaja najmanj znanstvenih empiričnih dokazov, pa vendar. Predpostavimo lahko, da pravzaprav urjenje v računalniškem mišljenju pomeni tudi dolgoročno opolnomočenje učencev za razvijanje vztrajnosti, za soočanje z neuspehom, zato da so sposobni neko frustracijo ob spoprijemanju z neuspehom ali pa ob tem, da doživljajo, da ne vem, ugotavljajo neke napake pri svojem delu prenesti in da to nekako prispeva k njihovemu psihološkemu kapitalu, k večanju njihove psihološke odpornosti. Torej, tukaj gre za tezo, da s tem, da jih urimo v računalniškem mišljenju, pravzaprav tudi krepimo njihovo samozaupanje pri spoprijemanju s kompleksnimi nalogami, njihovo zmožnost prenašanja frustracij pri neuspehu, vztrajnost pri reševanju problemov in pa sposobnost za spoprijemanje z odprtimi problemi. In tako lahko pravzaprav utemeljeno predpostavimo, da je urjenje računalniškega mišljenja nekaj, kar prispeva k miselni naravnanosti, k rasti. Torej, miselna naravnanost k rasti pomeni prepričanje, da so naše sposobnosti plastične, da jih je možno razvijati, da jih je možno krepiti z načrtnim urjenjem, z vlaganjem prizadevanja. In jaz bi najno predstavitev zaključila z mislijo, da je to drža, ki je pomembna tudi za vse nas, še posebej za tiste od nas, ki nimamo računalniške izobrazbe, ki bomo pravzaprav ob spoprijemanju z vključevanjem izzivov poučevanja računalništva prisiljeni spreminjati tako svoje prepričanja, kot tudi nadgrajevati svoje kompetence. In tukaj vsekakor miti in strahovi pred izstopom iz območja udobja ne smejo ovirati napredka na področju, kjer, kot smo slišali danes velikokrat, že tako pravzaprav zelo zaostajamo. Hvala lepa. Najlepša hvala Katji in Sonji, ki sta nam predstavili pogled, tako rekoč recimo najbolj iz čiste, izobraževanja računalništva in informatike na povsem splošne kompetence kogarkoli, ki niso nujno neposredno vezane prav na računalništvo in informatiko, ampak so vezane bolj na splošne kompetence, ki jih vsak otrok bi moral dobiti in mu bodo pomagali v svetu prihodnosti. Ta svet prihodnosti je pa čuden svet, poseben, če ga pogledamo iz zornega kota gospodarstva, ki je že tako v čudnem položaju. Kolega Tone bo pa ta čuden položaj in strahove, ki jih ima gospodarstvo, brez ustrezne izobrazbe še dodatno plastično orisal. Prosim, Tone. Lep pozdrav. Sem zelo počaščen, da sem pred takim auditorijem povabljen, da dve, tri besede spregovorim, če jih bo več kot dve, tri, me bo Andrej popravil, ker sem včasih predolg. Najlepšo besedo sem zdaj slišal utemeljitev, zakaj pravzaprav gospodarstvo slovensko rab. To, bi rekel, izobraževanje, se pravi informatiko v osnovno šolo, in kako to speljati? Mogoče se malo referiram na dosedanje te izlaganje Hrvaško. Mogoče najprej ministrica Maja je omenila, da prepričujemo prepričane. Jaz se zelo strinjam, da smo v tej dvorani vsi v to prepričani, tako da je naša osnovna naloga, da to zdaj marketinško odnesemo v cel slovenski prostor.
Mi informatiki imamo super tehnologijo, to je socialna omrežja in vam polagam na srce, če to temo, če vam je ta tema pomembna in vam bom prav dokazal, zakaj je pomembna, da intenzivno šerate in to zadevo v slovensko skupnost. Drugo bi se rad naslonil na čist začeten message, ki je bil nasleden. Lažje je premakniti pokopališče kot učni program. Jaz se s tem zelo strinjam. Ta naloga je zelo težka, verjeten bomo mogli biti malček prebrisani, kakor zdaj rečejo smart, pri tej nalogi ne bomo mogli frontalno, bi rekel, napast. Mislim pa, da moramo tudi več pisati v časopise. Mi smo videli eno bi rekel, ogromno paleto člankov o tem, ko smo recimo imeli idejo, da bi spravili angleščino v nekatere programe, ki so pomembni za študentarijo, da jo povabimo iz drugih držav. Vi ste slišali, kaj Anglija dela. Oni imajo poseben recruiting program za študente iz vzhodne Evrope. Mi smo, verjemte mi ali ne, še vedno v tem, bi rekel, v tem segmentu vzhodne Evrope, tako da, če ne bomo naredili pomembnih korakov, bomo pravzaprav svoje študente zgubili ali v Anglijo, še več je pa tega pritiska iz Amerike. Se verjetno to ste že slišali in poznate. Tako, zdaj pa mogoče kar koražno na ta na tale program. Jaz imam v bistvu 14 slajdov, tako da imate občutek, kdaj bo približen konc in 7 točk, ker smo zdaj pravzaprav v nekak tale Rinos ustanovali, to gnezdo ustanovali v okviru Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, bom jaz začel pri športu na koncu. Zdi se nam evidentno, da imamo pravzaprav v športu izjemne uspehe in to v špici, bi rekel, naravnost svetovne prvake. Ne? Verjetno vse tele poznate, jaz sem jih na božen našteval. Zakaj se moramo vprašati, kako da ministrstvo za šolstvo uspe na športu, ali se lahko kaj tega naučimo za znanost in za izobraževanje, ki sta tudi v tem imenu ministrstva. Ne? Dve stvari bi poudaril. Ena je širina in druga je mladina. Se pravi, verjeten opaste te maratone, ki se dogajajo. Se pravi, gremo pri športu na širino, na vse in gremo na mladino. To sta dve smeri, ki sta zelo pomembni in verjamem, da prineseta v bistvu na konc te rezultate na vrhu, čist v špici, ki jih tudi v znanosti pričakujemo. Zato sem vesel, da smo danes tle, bi rekel, povabljeni na ta oder. Potem pa se prestavimo iz športa v posel. To je tam, iz kjer jaz prihajam. Jaz sem pač zastopnik tudi ene sekcije izvoznikov slovenskih informatikov, ki se trudimo ta, bi rekel, simpatičen, bi rekel, to panogo, bi rekel, usmeriti v izvoz. Zdi se nam, če vsi drugi, avtomobilska industrija, farmacija, ogromni izvozijo, da je to tudi naša naloga in seveda oremo tle pomembno ledino. Zadeva ni enostavna, to smo slišali, podobno je, kukor premakniti pokopališče, da pa nas v to vleče, seveda moramo imeti pred sabo nek visok, velik cilj in ta cilj je seveda zmagati. In tukaj je dokaz, da informatika v svetu zmakuje. Jaz mislim, da je evidenten, da ne rabite big data, da tole opaste, kako so se zeleni, to so informacijska tehnologija, skozi vsake 6 let prebijali naprej in trenutno v prvih 20-ih, v prvih 5 podjetjih z informacijsko tehnologijo, tukaj noter niso useri o informacijske, tukaj so kreatori, o tem smo nekaj slišali, tukaj so noter kreatori in te firme zdaj vodijo na svetovnih lestvicah vrednosti na borzi. To moramo, mislim, Če smo slepi, to vidimo. Ne? Druga zadeva je celotna Evropa. Celotna Evropa je pred velikim izzivom. Mogoče
to tlačimo po tepih, ampak to je res veliki izziv. Od prvih 20 takih podjetij, ki sem jih pet naštel tam, od prvih 20 v svetu je 73% tega vrednosti teh podjetij v Ameriki, 17% teh vrednosti je v Aziji, a znate izračunati z matematiko, koliko jih ostane v Evropi. Odgovor je v sredini rdeče obkrožen. Se pravi, v Evropi je nula, zero, nada, nič. Nič procentov je v Evropi teh 20 prvih največjih svetovnih podjetij. In jaz se vprašam, ali ni to Vrdavs, ki stoji pred Dunajom, če hočete Bruslem, in mu je treba nekako prideti, bi rekel, pod kožo, da ne rečem kaj drugega. Se pravi, Evropa si je postavila cilj, to je cilj pravzaprav pokopiran iz Nemčije, te njihove industrija 4.0, vspod je tudi vir, da si do leta 2025 dosežemo 13% tega. Zdaj pa nekaj o tem, kako to dosežiti. Mi seveda v Sloveniji mislimo informatiki na splošno, smo optimisti in mislimo, da v tej borbi lahko odrežemo kolač. Seveda marsikdo je prepričan, da smo iluzorni, da je to pretiran optimizem, da je nedosegljivo in imamo tudi nekaj dokazov v svetu, da se to je dal dosežiti. Začenši z, bi rekel, čist pravlično David in Goljat zadevo, lahko greste gledati, kako je, bi rekel, kako se da s kamnom kot pastir premagati velikana, ki ga noben se niti približati ne upa. In to je pomembno, da se mu ne približate, se prav morate biti pametni, ne smete frontalno napast, ampak s tistimi prednostmi, ki jih imate, imamo svoje zgodovinske junake, ki so, bi rekel, ravno tako dokazali, da se marsikaj da, kar je tako rekoč bilo nemogoče za vse borce. In tukaj so tri lastnosti Slovenije, ki se mi zdi, da na katere je treba igrati. Prva, da smo na prelomnici. Slovenija na prelomnici vzhoda in zahoda in tukaj sigurno vre. Tudi si podajo kljuke po en stran ruske firme, po drug stran ameriške, kdo bo kupil razne banke in podobno. Se pravi, smo na točki, kjer bi politika nesvrstanosti nam zelo koristila, da jo vlečemo naprej in imamo v bistvu zgodovinske rezultate na tem področju. Mrsk donoše po nesvrstanosti pozna. Pri izvozu govorim. Stalne spremembe, smo del Balkana, Balkan je v stalnih viharjih, tega si Nemci, Francozi, Angleži, če hočete, težje privoščijo, ker se njihove stvari dolga leta so stabilne. Mi smo skos na viharjih in to je velika prednost za čase, kjer so spremembe stalne, kjer se tako hitro spreminja, to imamo v krvi. In tretja zadeva, da smo izredno, recimo temu majhni, ampak majhnost je izredna prednost. Smo tako majhni, da ko se rodiš, si avtomatično izvoznik, ker je 2 milijona ljudi, 1 ura do meje, pravzaprav, če hočeš kaj narediti v informatiki, moraš izvoziti. Tako da v bistvu si pravzaprav izvoznik by default, exporter by default. Andrej je že super omenil, bi rekel, našo ključno zgodovino Avstro-Ogrsko, kjer smo imeli to cesarico, zame je ona revolucionar. Zakaj? Ona je imela 17 otrok. Kaj to pomeni, da jih je rodila, si predstavljate? In kaj je naredila? V bistvu je bila istočasno napadena, preberte si v Wikipediji, napadena je iz Nemčije iz severa, iz Francije iz zahoda in iz Italije iz juga in je fasala celo cesarstvo pač podedovala. Ne? Kako zdaj to zadevo rešiti? Ne? Ja, najprej seveda je upeljala vojsko. Saj smo v Sloveniji tudi v bistvu z nekaj vojske te tanke nagnali, potem pa je naredila to revolucijo, da je pravzaprav rekla, mora biti nekaj v šoli in to je obvezna osnovna šola za vse osnovnošolce in mladino. Tudi v naših prostorih smo nekaj tacega naredili. Verjetno se spomnite, naši starši so, ko so končali, tudi oni so z orožjem nekaj najprej naredili, ampak ko so končali, so uvedli tako imenovano tehniko narodu. To je leta 50, časopis Kopija in v tem nagonu, v tem bi rekel, plazu, a ne, so se usule firme, za katere so postavili kamen temeljac. Ne. Se pravi, tam se je postavil v Mariboru, Litostroj v Ljubljani, Iskra, veste, da je bila pravzaprav Iskra in še zdaj sanja kolektor, da bo naredil novo Iskro. Jaz držim pesti, da mu bo ratal.
Dobre, gremo zdaj pravzaprav iz analize, mogoče malo proti akciji. Kaj je treba narediti? Treba je jeti računati na mladino in tlele vidite, da se eni kazalci kažejo že v tej mladini, ki pravzaprav so že ven iz osnovne šole. To so investicije, tu je investicije v slovenske startupe. Tukaj le gor je številka 120, se pravi leta 2015 so 120 milijonov nabrali samo s PowerPointom, ni čistko, ampak s PowerPointom prepričali VC-je, da so vložili v njih. Žal so marsikatere od teh firm odšle z centralo, z svojim headquarterem in žiro računom v tujino. Na tem je treba delati, da ostanejo v Sloveniji in da se žiro računi tle nahajajo. To se da. Zdaj pa, kako sploh do več teh firm prideti? Ena možnost je seveda, da imate in vsaki firmi od 1000 slovenskih največjih rečete, 3 startupe podprite, dejte jim mentorstvo, dejte jim nekaj malega kapitala, odprite jim prostor v svet in to se da, ker velike firme, kot je Kolektor, rabijo to. Petrol, Kolektor so že vsi naredili svoje lastne inkubatorje. Najbolj bazična zadeva je pa osnovna šola. Mi moramo v osnovno šolo postaviti informatiko in logiko. Jaz uporabljam besedo logiko, zato ker sem imel svoje mulce tudi v neki šoli računalništva, ki je imela nekoč Zotka in je bil zame to revolucionaren program, ki se je imenoval Logos. Ne? Skozi logiko do informatike. Zdaj lahko naštejem tole, verjetno so bi bile slikce bolj všeč kot tekst, ampak vsem se mi zdi pomembno, da se zavedate, Igor je lepo omenil, da tamle čest na Cankarju, kjer je boj za talente, je neizmeren boj za talente. Ne vem, če veste, ampak tako, ko ima Krka, vi mislite, da imajo farmacevte, pa oni imajo noter pravnike, zato, ker je borba na pravu za farmacevte. Kje pa mislite, da je borba v avtomobilski industriji? Če preberete direktorja generalnega BMW-ja, vam bo povedal, čez 10 let bomo mi imeli največ v svoji firmi informatikov. Če berete Kolektor, isto. A veste, kaj to pomeni? I grozen pritisk na ta področje. Tako da moramo poskrbeti, da bo na tem področju prišel kader, ki ga nujno rabimo. Vrh gospodarstva je to že priznal in je izbral to revolucijo, ki je potrebna v osnovni šoli kot prvo prioriteto. 2016 so to žrebali, med vsemi bilo je približno par 100 direktorjev, žrebali so na tipke v živo, se je ta zadeva postavila na prvo prioriteto. Če še malo naštejem, Andrej ti pa ostanka bo predolga. Zelo pomembno je, da ne trpamo malih sivih celic z podatki. Podatke imate danes, zguglate, ne? Kolega, se ne vem, še, to ne upam, da boš kaj rekel, je danes pelil 3 svoje vnuke zjutraj v šolo in je komaj izvlekel te 3 torbe njim do šole. Vi ste videli ono dekeljco, ona lepo na tabelco dela. Ne? Tako da dejmo v bistvu razumeti, da podatke se da drugače najdeti. Mi moramo logiko, kreativnost, funkcionalna znanja podpreti. Pa če malo preskočem, zdi se mi, da je ta naloga, tako kot sem rekel, zelo težka in težke naloge vedno zahtevajo dolg čas. Tako da, če začnemo danes pri osnovni šoli, bomo čez mnoga leta, se pravi takrat, ko bo kolegica še živela, ker živi 110 let, to svojimi sinovi. Zakaj se splača boriti? Mogoče je to tudi pomembno. Why, se veste, je zelo pomemben. Je sredina je ključna, ne? Prvo, za državljane, seveda, da bomo preživeli, da ne bomo v cukrarnah umrli, to se nam zdi zelo pomembno. Mogoče se ne zavedate, ampak imamo izredne pisatelje, ki so pri 20 letih žal umrli v cukrarni. Vsi se jih učijo, bi rekel, njihove knjige Kete in Muren sta bila, ne? Ampak mi tega ne smemo ponoviti. Mi moramo živeti 100 plus x let. In seveda tudi napisati kakšne stvari, kot so Kete pa Muren. Se jih tudi bomo. Ponastaviti moramo življenje in poslovanje podjetjem, pomnožiti priložnosti tem podjetjem in ohraniti žiro račune v Sloveniji. Tako, to se mi zdi zelo pomembno. Bistvo, če hočemo še naprej socialno državo imeti in investirati v izobraževanje, se mi zdi pomemben. Mogoče zadnja stvar, ki se mi zdi, da je za Slovenijo na kožo pisana, vsi pravijo digital by default, digital by nature. Jaz si predstavljam, da moramo Slovenijo izbrati malček drugačen naziv. Recimo,
tale digital but human se mi zdi super, zato ker kombinira dve zadeve, ki sta težko združljive, ampak ravno v tem je prednost, čeprav če v bistvu združite te dve zadeve, ste lahko drugačni in ta zadeva se skriva v mesidžu, ki ga pa zelo potiska minister Koprivnikar. On pravi, mi smo zelena država v digitalni Evropi. In to se mi zdi, ta message se pravzaprav lepo skriva v tem še krajšem digital but human. Tako da se vam zahvaljujem za pozornost in vas lepo pozdravljam. Naslednji govorec ni med nami, ampak je na japonskem in zdaj ga bomo poskušali dobiti. Na Skype. V redu. Namreč gre za tretji del tega drugega sklopa, ki govori o uporabi oziroma o tem, kakšno je stanje oziroma kakšni so trendi v svetu pri razvoju oziroma pri poučevanju računalništva in informatike. In med nami pozdravljam kolega Matjaža Kljuna. Prispevek sta pa pripravila skupaj z kolegom Matejem Črepinškom. Hvala Lešu za pomoč. Evo, smo skoraj začeli, še to skrijem. O, super, hvala lepa. Se upravičujem. Moram biti, da. Ja sem mislil, da sem na prvi prst. Pozdravljeni si skupaj, moje ime je Jaš Kljun, hvala Andrej za predstavitev in prihajam iz Univerze na Primorskem. Danes bom rad predstavil stanje in trende izobraževanja računalništva in informatike v svetu, kar sva naredila skupaj z Matejem Črpinškom, kot je povedal Andrej. Upam, da bo tehnologija delovala in da bo predstavitev potekala brez zapletov. Preden pridemo na stanje in trende, bi se najprej rad dotaknil na par pojmov, ki so povezani z s tematiko današnje predstavitve. Pri nas pogosto laično enačimo poučevanje uporabe računalniških programov s področjem, ki ga imenujemo računalništvo in informatika. Ljudje pogosto mislijo, da ker sem študiral računalništvo, lahko rešim težave s printerjem in lahko namestim Microsoft Word. Ampak stvari niso ravno take. Uporaba informacijsko-komunikacijskih tehnologij je v bistvu uporaba računalnikov za vsakdanje delo, to je za iskanje, za podajanje in za sprejemanje informacij. Pri učenju uporabe IKT se učenci tako na primer učijo uporabe urejevalnega besedil za pisanje seminarskih nalog ali pa se učijo uporabe preglednic za izdelavo grafov ali pa uporabe programov za delo s posojnicami, ko imajo za predstaviti neko temo razredu in podobno. Torej, učenje IKT je vsekako pomembno, predvsem pa bi poudaril tukaj, da morajo biti učenci pri učenju uporabe IKT izpostavljeni na naboru raznovrstnih programov za iste naloge na različnih operacijskih sistemih in na različnih napravah. Ker pogosto dobim občutek, da ko pridejo študenti v prvi letnik fakultete, da so se naučili predhodno le uporabljati Windows 7 oziroma Word 2010, točno določena dva programa, kar je podobno, kot bi, na primer, v avtošolah učili bodoče voznike učiti točno določen model avtomobila, namesto da bi jih naučili kakršenkoli avto voziti. Vendar na cesti vidimo veliko različnih modelov avtomobilov. Za razliko od IKT se učenje računalništva in informatike ne osredotoča na uporabo programov, osredotoča se na druge stvari. Pogosto beremo in slišimo, tako pri nas kot v svetu, da se bodo otroci pri računalništvu in informatike učili programirati, vendar je potrebno razumeti, da je programiranje le orodje oziroma le eno izmed orodij za poučevanje računalništva in informatike. Tako kot je na primer aritmetika orodje za učenje matematike in abeceda, besede, besedila so orodje za poučevanje slovenskega jezika. Tako je še enkrat programiranje le orodje za poučevanje računalništva in informatike. Računalništva in informatika je več kot programiranje, je zmes logike, razumevanja, reševanja težav in ustvarjalnosti. Računalništvo in informatika uči učence razmišljati, kako lahko na različne načine rešijo težave, kako generalizirajo te postopke, ki so jih uporabili na druge težave, uči jih ustvarjati digitalne artefakte in kako le ti artefakti vplivajo na ljudi okoli njih, skozi razumevanje zasebnosti, skozi razumevanje varnosti in podobnih konceptov.
Torej, koncepti računalništva spodbujajo razvoj domišljije in ustvarjalnosti, ki jih lahko na to učenci uporabijo prost idej v računalništvu podprti izdelke ali storitve. Preprosto rečeno je v bistvu računalništvo učenca uči, kako aktivno ustvarjajo digitalno prihodnost, namesto da bi bili le pasiven uporabnik tehnologije. Oziroma uči jih veliko več kot samo pismenosti, torej uporabe računalnikov, uči jih postati soustvarjalec tehnologije. Preden gremo naprej, še en pojem moramo omeniti in to je računalniško učenje. Je dan danes precej priljubljena beseda oziroma precej priljubljen izraz. Računalniško mišljenje je zbirka raznolikih veščin, sposobnosti, povezanih z reševanjem problemov in nalog na način, kako to počnejo računalniki. Torej, te veščine in sposobnosti vključujejo med drugim ustvarjalnost, sposobnost razlaganja, dekompozicije problemov, delovanja v skupini, reševanja problemov, inovativnost skozi logično, abstraktno, algoritmično in rekurzivno razmišljanje. Računalništvo in informatika pa predstavlja področje, ki združuje vsa ta različna znanja. Torej vidimo, da je precej prekrivanja med tema dvema pojma. Pri študiji, ki jo izvedli lani, so Ministrstva za izobraževanje različnih evropskih držav kot razloge za vključitev računalniškega mišljenja v osnovne šole navedle te razloge, ki jih vidimo tukaj na levi strani. In kot najpogostejša razloga se pojavi ravno logično razmišljanje in reševanje problemov s prej omenjenimi znanji, ki jih računalniško mišljenje prinaša. Zadnji tri razlogi so pa posledica posredovanja teh znanj. V tabeli tako vidimo, da je programiranje le del celotne zgodbe. To se skladi z namenom večine držav, ki so že ali pa nameravajo uvesti računalniško mišljenje v šole, tako v Evropi kot izven nje. In vse te države pomenjajo računalniško mišljenje kot pomembno veščino 21. stoletja. Na sliki vidimo, kakšno je bilo stanje vključevanja računalniškega mišljenja v učne načrte predlani, to je leta 2015, na osnovnošolski in srednješolski ravni. Na levi strani vidimo zeleno obarvanih držav, ki so ali so nameravali takrat vpeljati računalniško mišljenje v osnovne šole in srednje šole kot obvezen predmet. Od tega je 9 držav vključilo v učne načrte tudi programiranje na osnovnošolski ravni, kar je vidno na desni sliki zgoraj. Torej 9 držav od 12, se upravičujem, je vključilo v učne načrte tudi programiranje. V temno rjavi barvi so obarvane države, ki so šele načrtovale vpeljavo računalniškega mišljenja. Na desni sliki spodaj pa vidimo, da programiranje poučujejo na srednjih šolah v 12 državah v Evropi leta 2015. Lani je stanje v Evropi bilo tako. Opazimo lahko, da imamo 3 različne trende. En trend predstavljajo države obarvane z modro, ki so računalniško mišljenje že vključene v obvezen program v šolah. Drugi trend so države obarvane viola, ki trenutno načrtujejo vpeljavo računalniškega mišljenja. Tretji trend so države, ki so obarvene z modro barvo, ki je bilo poučevanje računalništva in informatike v osnovnih šolah prisotno že od nekdaj in so učne načrte le prilagodili trenutno stanjem in uveljavljenim praksam. Nekatere države pa, kot so Nemčija, Španija in Belgija, imajo sprejemanje učnih načrtov na deželni ravni. Ter tudi v teh državah veliko del upeljuje ali pa že upeljale računalniško mišljenje v šole. Slovenija, kot vidimo na tem zemljevidu, je ena izmed redkih držav v Evropi, ki na tem področju zaostaja. Različne države različno imenujejo predmete, ki naj bi vključevali računalniško mišljenje. Tukaj tudi predmeti vsebujejo različne vsebine, glede na predhodne predmete in znanja v ključne poučne načrte. Torej, večina držav vključuje računalniško mišljenje na podlagi nečesa, kar so že prej imeli v šolah. V nekaterih državah se z imenom poskušajo popolnoma odmakniti od poučevanja uporabe IKT tehnologij, kot na primer v Angliji z imenom computing. V nekaterih državah z imenom želijo odmik od samega računalništva in programiranja, kot na primer v Avstraliji in na Novi Zelandiji, kjer uporabljajo ime Digital Technologies. V nekaterih državah pa ostajajo pri imenu, ki ga imajo za poimenovanje področja, ki ga v Sloveniji razumemo kot računalništvo in informatika. To sta
naprimer Poljska, ki uporablja izraz informatika, in Združene države Amerike, ki uporabljajo izraz computer science. Tukaj bomo nekako predstavili stanje v nekaj državah, OECD, sicer v sklopu naše skupine smo pregledali precej več držav, ampak predstavili bomo tri. Bistvo pri vseh državah je, da večina držav v svetu začenja razmišljati ali pa so že upeljali računalniško mišljenje v šole. Tukaj bomo nakratko torej predstavili stanje v teh državah, sicer v Angliji, Poljski in Novi Zelandiji, in pogledali oziroma dotaknili se bomo še stanje v ZDA. Anglija je bila ena prvih držav, kjer so se lotili prenove predhodnih učnih načrtov, programa z imenom informacijsko-komunikacijska tehnologija oziroma IKT. Torej, pri njih so prejšnji učni načrti so temeljili na poučevanju računalnika za vsakdanje delo. Torej, uporaba sojnic, preglednic in urejevalnikov besedil. S priporočilom Royal Society so leta 2012 to spremenili. Vodilo pri njihovi prenovi programa je bilo, da poučevanje uporabi IKT zastarelo in da nove generacije potrebujejo po besedah takratnega ministra za izobraževanje tudi znanja iz računalništva, informacijskih tehnologij, digitalne pismenosti in kodiranja programov. Torej, ne samo kako delati z računalnikom, ampak kako računalnik deluje in kako lahko dela za nas. Torej, vidimo, da niso popolnoma opustili informacijskih tehnologij. Ne? Tudi to je vključeno v program. Vsebina angleškega programa je razdeljena na 4 starostne skupine in se poučuje skozi 3 glavne teme, ki so računalništvo in informatika, informacijske tehnologije in digitalna pismenost. Vsebine v zelo okrnjeni obliki so vidne v zgornji tabeli, ampak niso toliko važne pri današnji predstavitvi. Predvsem je treba poudariti, da njihov predmet computing vključuje poučevanje tehnik in metod za reševanje realnih problemov, ter poseben način razmišljanja in dela, za kar so malci pravijo, da ga ločijo drugih disciplin, torej učijo se računalniškega mišljenja. Vloga programiranja je v njihovem programu podobna, kot smo omenili že prej, torej je namenjena praktičnemu delu, tako je praktično delo namenjeno razmišljanju v drugih predmetih, torej zagotavlja motivacijo in kontekst, v katerem se učenci učijo in lahko ustvarijo svoje ideje. Vidimo tudi, da poleg omenjenih vsebin še vedno vključujejo razumevanje in uporabo informacijskih tehnologij in razumevanje vpliva tehnologij na družbo, torej digitalna pismenost, ukvarjajo se z etiko, varnostjo, iskanjem pomoči in podobnimi idejami. Na Poljskem so samostojni predmet informatika uveljavljali od leta 2008 do leta 2012, torej 4 leta, tako v osnovne kot v srednje šole. Leta 2015 so na podlagi svojih izkušenj in novih potreb v obstoječih učnih načrtih delež poučevanja IKT nadomestili z vsebinami računalniške informatike. Do določene mere so se upirali na učne načrte Anglije, Danske, Nove Zelandije in na standarde CSTA K12 iz Združenih držav. Računalništvo in informatika je sedaj del obveznega predmeta na Poljskem od prvega razreda osnovne šole dalje in sicer 1 uro na teden za vse starostne skupine oziroma od 16. do 19. leta starosti 3 ure na teden kot dodaten predmet. V novem učnem načrtu so postili tudi prostor za prilagajanje računalništva za neobvezni cilji. Ti cilji predstavljajo možnost personaliziranega poučevanja nadarjenih učencev, ki imajo več interesov na specifičnih področjih računalništva kot drugi učenci. In opirajo se tudi na sorodne področja, kot so matematika, znanost in umetnost. Vsebina poljskega programa je razdeljena na 7 sklopov in na 3 starostne skupine. Teh 5 sklopov so razumevanje in analiziranje problemov. Pri tem sklopu je vključeno logično in abstraktno razmišljanje, algoritemsko razmišljanje, algoritmi, predstavljanje podatkov. Pri drugem sklopu programiranje in reševanje problemov z uporabo računalnikov in drugih digitalnih naprav se ukvarjajo z izdelavo programov, z organiziranjem podatkov, z iskanjem, z izmenjavo informacij, uporabo računalniških aplikacij in podobnimi. Pri uporabi računalnikov, digitalnih naprav in računalniških omrežij se učijo učenci načel delovanja raznovrstnih digitalnih naprav in računalniških omrežij, kot ime pove, ter izvajanje izračunov in izvajanje programov.
Pri razvoju socialnih kompetenc učenci učijo komunikacije in sodelovanje v realnih virtualnih okoljih, učijo se projektnega učenja, menjavanja vlog v skupinskih projektih in podobno. In pri zadnjem sklopu se učijo zasebnosti, osebnih podatkov, se učijo intelektualni lastnini, o varnosti podatkov, bontonu, družbenih normah in podobnih temah. Na Novi Zelandiji še niso uvedli, to je trenutno še poteka prenova programa za osnovne in srednje šole. Pri prenovi ministrstvo se skozi poudarja, da sodeluje z izobraževalnim sektorjem, industrijo in starši. Ki je prenovljen načrt postopil v veljavo šolskim letom 2018-2019. Predlagatelji so na začetku predlagali dva načrta. S prvim predlogom so bili malce bolj konzervativni in so vsebine prilagodili staremu programu, to je bolj učenju uporabe računalnikov. Pri drugem pa so bili bolj radikalni in so vanjo vključili še vsebine iz drugih mednarodnih načrtov. Potem so se zgledovali po avstralskem, angleškem in CSTA K12 okvirju. Oba predloga predvidevata računalništvo in informatiko kot samostojen predmet, pri čemer se skozi iščejo preseke z drugimi predmeti. Hkrati izdelujejo tudi paket podpore, ki bo zajemal celotne vsebine za učitelje, mrežo za polni razvoj učiteljev, uporabo obstoječih dobrih praks iz trenutnega poučevanja računalništva in informatike iz drugih držav, nacionalno preverjanje znanja, sodelovanje s partnerji iz industrije. Vsebine njihovega programa so razdelili na 6 sklopov in 4 starostne skupine. Ti sklopi so prvi algoritmi, ker seveda se bodo učenci učili načrtovanje algoritmov, razumevanja, iskanja in razvrščanja, računske kompleksnosti, razgradnje, abstrakcije in podobnih konceptov. Pri programiranju se bodo učili implementacije algoritmov, razproščevanja in testiranja programov, delo v programskih okoljih, programske jezike za splošne namene, objektno usmerjeno, in usporedno programiranje in podobno. Pri podatkih se bodo učili binarne predstavitve, oblike in kodiranja podatkov, razumevanje velikosti datotek. Pri infrastrukturi se bodo učili sestave računalniških sistemov, vhodno-izhodnih naprav, mreži, računalništvo v oblaku, konfiguracije naprav, odpravljanje napak na napravah in elektronike. Pri uporabniški programski opremi se bodo učili ustvarjanje vsebin v digitalni obliki, objavljanje digitalnih vsebin na spletu, odpiranje in interpretacijo podatkov, odpiranje in simulacije, ter pri zadnjem sklopu se bodo učili še vsebnosti, intelektualne lastnine, trajnosti podatkov, etiki, pravičnosti, klicnih poteh, vodenju projektov, uporabnost programov in povezavo z drugimi področji. Pri ameriških standardih za standarde skrbita Computer Science Teacher Association, oziroma CSTA, kot samo ime pove, ter Association for Computing Machinery ali ACM, ACM. Standardi predstavljajo v ZDA vodnik državnim modelkom za izobraževanje in šolskim okrožjem za prilagoditev posameznih učnih področju računalniške informatika. Torej, kot vidimo, imajo podoben sistem kot v Belgiji, Nemčiji in Španiji, kjer države same odločajo o tem, ali bodo računalniško mišljenje oziroma računalniško informatiko vključili v učne načrte, tako imajo v Združenih državah Amerike posamezna okrožja in posamezne države tudi roko nad tem. Vsebine standarda CSTA K12 so razdeljene na 5 stopenj, glede na starost otrok. In pri vsaki stopnji je določeno, ali se vsebine poučujejo v okviru drugih predmetov ali kot samostojne predmete. To vidimo, da na ravni 1, to je do prvih 5 let izobraževanja, računalništvo in informatika poučuje v sklopu drugih predmetov. Sneje pa se računalništvo in informatika prelevi v samostojen predmet. Pri CSTA K12 standardih je v vsebini velik poudarek na sklopu algoritmi in programiranje. Torej, Američani predvsem poudarjajo programiranje kot pomemben del tega predmeta. Učenje uporabe programske opreme je vključeno tako skozi vse sklope. Naprimer, pri algoritmih in programiranjih imajo vključeno oblikovanje dokumentov, torej uporabo Worda, za uporabo multimedije, za potrebo dokumentacije svojih programov. In pri vplivu računalništva pa najdemo uporabo prodi za sodelovanje, ustvarjanje vsebin, kot so opisi, pojasnila, ocene in podobno. Torej vidimo, da upravo IKT vključujejo skozi vsa področja.
Vsi učni načrti omenjenih in tudi drugih držav skrivajo zelo podoben nabor področji, presek vseh teh vsebin s predstavljenimi učnimi načrti je viden na zgornji tabeli. V to tabelo smo vključili tudi Evropski okvir digitalnih kompetenc oziroma Digicom, 2.0 je trenutna različica, ki obsega naslednja področja, informacijsko in podatkovno pismenost, komuniciranje in sodelovanje, izdelavo digitalnih vsebin ter varnost in reševanje problemov. Razlika med različnimi načrti, predlogi in standardi je predvsem v različnem poimenovanju teh področij in po vključevanju različnih vsebin v ta področja. Naprimer, pri Digicomp, evropskem okvirju, med programiranje vključijo tudi izdelavo vsebin in zelo poudarjajo iskanje informacije na svetovnem spletu, medtem ko se CSTA K12 osredotoča le na računalnike, poudarja programiranje in vključuje elektrotehniko. Nekaj razlike tudi pri predstavljanju vsebin v posameznih razvojnih obdobjih. CSTA, na primer, začne z uvodom v binarna števila in strojno opremo že od prvega leta osnovnošolskega izobraževanja, medtem ko v Angliji podrobno obdelajo ti dve področji, torej binarna števila in strojno učenje, šele 11-letniki. Vidimo, da je tle 5 let razlike. Podobno velja tudi za objektno programiranje, za katerega se v nekaterih državah začnejo učiti pri starosti 9 do 10 let, drugih pa veliko kasneje. Naprimer, spet so tako 12 in 16 let. Zopet vidimo, da imamo 5 let razlike. Nekaj razlike tudi pri poučevanju algoritmov. Ti so v posameznih učnih načrtih razumljeni kot delavo vsakega programa, medtem ko katerih del vsebine nekaterih je tudi del vsebine učenje osnovnih algoritmov, iskanja, sortiranja in podobnih. Pri nekaterih pa se dotaknejo tudi časovne kompleksnosti posameznih oziroma izdelanih algoritmov. Pri CSTA K12 standardu so vključili tudi znanja o možnostih zaposlitve, podobno kot v Novi Zelandiji, česar nekatere države ne vključujejo v učne načrte. Kljub različni terminologiji in razdelitvi tematskih sklopov posameznih učnih načrtov in standardov so se vsebine med seboj precej podobne. Učni načrti nekaterih držav upoštevajo tudi lokalno tradicijo in povezavo le te z računalništvom in informatiko. To na primer počnejo na Novi Zelandiji, kjer je v učnem načrtu upoštevan tudi odnos morske kulture do digitalnih tehnologij. Ko smo prej vedeli, na primer na Poljskem se precej zelo se opirajo na star program, ki so ga imeli še prej uveljavljena. Učni načrti in standardi so, se tudi vse skozi obnavljajo in prilagajajo novim potrebam. V Sloveniji strokovnjaki razmišljajo v podobni smeri razdelitve vsebin na več sklopov, ki pokrivajo različna področja računalništva in informatike, poučevanja IKT in vpliva na družbo. Naprimer, na srednji šoli učbenik za gimnazije je razdeljen na 4 različna področja, ki so programirani na algoritmi, sistemi, omrežja in razdeljeni sistemi ter informatika in družba. Slovenija tako strokovno ne zaostaja na tem področju, zaostaja pa pri razmišljanju o temu, ali upeljati računalništvo in informatiko v osnovne šole. Pri omenjanju izkušenj in trendov se lahko opremo le na primer Anglije, ker Anglija je bila ena med prvimi, ki so uvedli računalništvo in informatiko oziroma computing v njihovem primeru v osnovne in srednje šole. V novem priporočilu, katerega avtor je tudi današnji gost, profesor Steve Ferber, potavljajo, da učitelji računalništva menijo, to poročilo je bilo izdano ravno ta mesec, torej učitelji menijo, da je vlada prehitro uvedla nov učni načrt brez dovoljšne podpore za učitelje, kar pomeni v številkah, da trenutno primanjkuje 32% učiteljev, da bi pokrili vse potrebe po učiteljih računalništva in informatike. Skoraj polovica srednjih šol ne nudi računalništva kot maturitetnega predmeta oziroma kot ste popravili v Angliji GCSI. Po trenutnih ocenah pa primanjkuje 8000 učiteljev računalništva. Od vseh dijakov jih je leta 2017 11% izbralo računalništvo na maturi. V zadnjih letih ta številka narašča bolj kot pri drugih predmetih. Izbira sorodnih MINT predmetov, to so predmeti matematike, informatike, naravoslovje in tehnike, tudi narašča, odkar so uvedli računalništvo kot obvezen predmet. In število deklet, ki so izbrali enega izmed MINT predmetov, se je tudi od leta 2010 večalo za več kot 17%.
Od teh 11% dijakov, ki so letos imeli računalništvo na maturi, je bilo le 20% deklet. Torej, dekleta predstavljajo le 1/5 vseh učencev, ki so letos izbrali računalništvo na maturi. Kar je zelo pomembno pri Angliji, je tudi to, da so v letošnjem proračunu je njihov kancler Hammond obljubil dodatnih 100 milijonov funtov za potrebe usposabljanja teh dodatnih 8000 učiteljev računalniške informatike in rabijo to pokriti v letu ali dveh. Tukaj bi zaključil to predstavitev in najlepša hvala za pozornost. Najlepša hvala Matjažu. S tem zaključujemo tudi drugi sklop predavanja. Zdaj je 20 minut, recimo ura je 42, 5 minut čez 12, se zberemo in gremo pregledati situacijo v Sloveniji. Kar nekaj zanimivih opažanj, trenutne situacije v Sloveniji. Kava in voda čakata zunaj na levi, če sem prav razumel, in se vidimo čez 20 minut. Hvala lepa.